Ljudje in ljudine, poslušate 199. epizodo, prvo epizodo 7. sezone podcasta Obot. Podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špilne knjige vseh žanrov, od F do Z, Obot, ohripeli boleče od Drakaris. Smo Mito Gegić, Servus, Igor Hart in Aljoša Harlamov. In 7. sezono začenjamo, kot se spodobi, z gostjo. Z nami je po dolgem času znova umetnostna zgodovinarka, likovna kritičarka, kuratorica in kolegica podcasterka Maša Žekš. Hej. Hej. to je ta vnema, ki jo čemo. Ja. Poiščite si podcast Kritiški posedek oziroma posladek. Maša je šele drugič z nami. Prvič smo se v 161. epizodi, to je eno sezono nazaj, pogovarjali o 4. Johnu Wicku. Današnja epizoda pa je posvečena drugi sezoni serije Zmajeva hiša oziroma House of the Dragon, ki je na Max prihajala od 16. junija do 4. augusta. Kako zelo lep datum. In si jo lahko seveda ogledate tudi tam, ali pa poslušate glave, če rabite samo obnovo. Minister za prosti čas in prokrastinacijo opozarja, epizoda lahko vsebuje kvarnike, zato poslušate na lastno odgovornost. In zdaj malo muzike. Stegno, zato smo... Ni ga več med nami. ne o tem pomenu. Grozni ljudje. Kdo mi? Ne. Najprej za začetek, super, se pravi, začenjamo 7. sezono, a sta kaj navdušena, Igor in Mito? Itak. Mislim, I live for this shit. To je še kar žalostno, ampak naj ti bo. Mito? Ja. Skratka, Maša, živijo, kako si pa kaj ti? Ok, ful sem počaščena, da ste me povabili v prvo epizodo te pomembne sezone, ki prihaja. Da še kaj več povem. 7. je pravlično število in odločili smo se, da bomo skušali tudi letos imeti čim več gostov. Lani smo to malo zanemarili, se mi zdi, je bilo malo manj gostov kot... Ne samo na koncu nismo imeli gostov, ker se pač težko uskladiti urnike, zato da bi se ljudje pogovarjali v westernu. To je tudi res, pa noben ni hotel se komitati, tako kot jaz, niti vidva. Res je, ni mi žal. Prasca. 7. sezona prinaša kar nekaj novosti, ki jih bom naštel na koncu, tako da pač zdržite do konca, to je vse, kar lahko povem o tem, ne bom skratka nič prej tega spoilal, kvaril. Mi pa se bomo kar lotili House of the Dragon druge sezone. Gre za tiste, ki ne razumete, kaj to je. Gre za prednadaljevanje Igre prestolov, Game of Thrones. Naslednje leto pa dobimo še Vitez iz 7 kraljestev, ki je še eno prednadaljevanje, oziroma je to zdaj mednadaljevanje. Je čisto nadaljevanje česa zdaj? Igre prestolov ali Hiše zmajev? Ja, sej. Torej po nadaljevanje Hiše zmajev in prednadaljevanje Igre prestolov. Mednadaljevanje. Zgodba iz sage Game of Thrones? Ne, saga je pesem Ledu in ognja. Ja. Torej vers, če je iz pesmi. Ja. Hvala, Igor. Stegni se nazaj. Prvo sezono smo obdelali v 134 epizodi s snetjem, skratka House of the Dragon, za tiste, ki ste se malo zmedli, kje sem zdaj. Game of Thrones smo pa celotno serijo, se pravi vseh, kolikorkoli že sezon je. 6. Ja, 6 sezon. Obdelali v 23 epizodi, dragi moji, z Matejo Košir. 23 epizoda je pa zdaj res že 170 epizod nazaj. Ja. Veliko smo naredili od takrat. Ali pa tudi ne, kako gledate pač na to. Žanr je srednjeveška fantazija, fantazijska drama, fantazijska zgodovina, sem dodal. Ustvarjalci pa en Gregor R.R. Martin, ki je drugač avtor knjig in ki svetu obljublja, da se z Winds of Winter počasi, ampak res počasi bliža koncu. Ja, kot je internet ugotovil prejšnji teden, celo Mozartovo novo skladbo smo dobili prej kot Winds of Winter. Res je, ampak on je že
tako mrtev, da ni čudno. Mislim, da v zadnjem blogu sem prebral njegovem, na hitro sem preletel, da piše nadaljevanje Fire and Blood, ki je podnaslovljeno Blood and Fire in je torej drugi del sage o Targaryenih. Tako da rekel je, da pač je imel nekaj časa pisati, da je napisal par strani Winds of Winter in še par strani od tega nadaljevanja. Skratka, ne bo še tako hitro, tako da pižama si je spet oddahnil. Ali pa sneti, odvisno kdo je. Ali pa eno od njih, oba. In pa Ryan Condal je tudi med ustvarjalci, to je pa drugače soustvarjalec serije Colony in soscenarist filma Rampage. Jaz sem ga gledal. Ja. In kaj že v njem velikim človekom. Dwaynom Johnsonom. Ja, pa ni samo opice, tudi druge živali so. Rampage, Ja, na videoigri temelji in ima manj zgodbe kot videoigra, arkadni videoigri iz 80-ih. Sliši se fantastično. Zdaj bomo pa, preden bomo se skratka lotili diskusije druge sezone House of Dragon. Diskusije. Tako, da imamo po novem 7. sezoni imamo diskusije. Bo Igor povedal, kaj se je v drugi sezoni zgodilo. Ja. Torej, druga sezona se začne takoj po pečinu visu prve in se odvije v bistveno krajšem časovnem obdobju. Še naprej spremljamo zelene in črne, kar bi v slovenskem nogometnem žargonu lahko rekli, da torej gledamo tekmo med Olimpijo in Muro ali pa trening velenskega Rudarja. Slabo. Ja, dajmo Rudar. Druga sezona še dodatno premakne. Kaj je bilo to? Kaj? Okay, dobro. Fokus na to, koliko z ženskami grdo delajo v tej družbi, ker Alicent hitro postavljena vse bolj na stran in medtem ko Rhaenyra se pa celo sezono trudi uveljaviti. Prelomni dogodki so pa take res hardcore, brutalne smrti. Najprej Aegonovega dojenčka v zaključku prvega dela, mislim, to je res težko bilo gledati. Potem pa peklenski ogenj, ki odnese Rhaenys in iz nakazi Aegona. Oblast v kraljevem pristanku tako prevzame Aemond, to je tisti enooki, ki si želi samo vojne, medtem ko na zmajevi skali Rhaenyra poišče Bastardes, da dobi nove jezdece zmajev. Zeleni s pomočjo Lannisterja sklenejo zavezništvo s Pentosom, kar je bilo ena bolj zabavnih epizod sezone. Medtem ko Daemon celo sezono fura safer in proba združiti rečne dežele, ampak se zabija v svoj odsev ogledalu in odseve svojih duhov. Sezona se zaključi z začetkom pohodov na velike bitke, ki se bodo pa tretji sezoni bile na morju, na kopnem in v zraku. Tako, ne pa v puščavi. Sem še to manjka. Super, hvala Igor. Ja, to je bila druga sezona Hiše zmaja. In se pravi, prvi krog gremo čez, tako kot smo že vajeni, kot smo vas navadili v vseh teh 6 prejšnjih sezonah, da bomo povedali, kako nam je bila všeč druga sezona, mogoče malo seveda v primerjavi s prvo sezono. In ker imamo gostjo, je tako kot zmeraj, gost prvi voli, tako da Maša izvoli. Hvala. Ok, torej ob povabilu v to epizodo sem si jaz najprej rekla, da pridem. Pa sem bila pa tako, kaj se je sploh zgodilo v drugi sezoni? In pa sem šla mal v napol paniki za nazaj mal brati, pogledala sem kakšen ta video esejčič in mal sem si tudi zavrtela kakšno dejansko epizodo medtem, ko sem zlagala perilo. In v resnici ugotovila, da se ful zgodi in da je veliko cool prizorov in da so zanimivi in dobri. In pa sem si rekla, v resnici je kar intense, imam to. In potem čez 2 uri, ko sem hotela mal v glavi narediti recap, pa nek general vibe o sezoni, sem bila tako, kaj se je sploh zgodilo. Tako da v bistvu, ko pogledaš, meni se je zdelo, da ko jaz pogledam to sezono kot celoto, sem basically unmim od John Travolta v Pulp Fictionu. Nič mi ni jasen. In po prvi sezoni smo bili v bistvu tik pred tem, da bo eksplozija vojne. In zdaj smo tik pred tem, da bo eksplozija vojne. Tako da to me v bistvu mal jezi, tak šizofren, amniža feeling imam in pogosto mi je bilo dolg čas, ko sem gledala, kar mi ni bilo v prvi sezoni dolg čas.
Tako da zdaj ne vem, meni se je zdelo tako, malo so prevekslali zmaje, malo se snikajo levo desno, Damon gre na psihadeličen retreat, Babe imajo te nekonsistentne no agency breakdowne in pol končajo, če ne glih že 2 epizodi prekmal, vsaj 20 minut prekmal. Tako da jaz sem bila pol malo confused. Okay. Ne vem, pač Otto Hightower, zadnje njegove scene amazing, kralj Aegon amazing, princes, kako smo rekli prej? Rhaenys. Carica, I love her, amazing. Jace tudi, una bejba v blatu tudi. Glavna 2 lika, torej Alicent trenira, sem pa, ne vem, I'm a bit frustrated. Razumem, da generalno gledano se mi zdi, zdaj ko sem šla še enkrat čez, se mi zdi, da je to objektivno v redu in dober, ampak tako na hitro, če ti pa povem, kakšen mi je vibe celotne sezone, sem tako meh. Pač basically, mi smo feeling, da smo na istem, kot prej sem, da ima una več zmajev, tam je en kripel več. En kripel več je po mojem naslov te epizode, ampak ja. Let's not, ne. Ok. Trdno se strinjam z Mitotom. Dobro, strinjita se vidva. Ableizm ista. Igor, kako je bila tebi všeč sezona? Ti si se dolgočasno že v prvi, si hotel prepovedati. Ja, to mi je bilo malo manj dolgočasno, pravzaprav se mi je pa zdelo malo preveč heavy-handed tole prikazovanje, koliko ženske nimajo moči, ker je zdaj pač, hočeš tem pokazati, da je to kao srednjeveška družba, ampak da so malo bolj mogoče napredni, ampak niso, ampak mogoče je tako sodobna družba, ne, da gledaš neke vrste Succession tukaj v bistvu, ne, in se mi je zdelo, dobro, give them a break every now and then. Zanimiv mi je bil, da se vsaj trudijo razviti ta lik Mižerije, kot je prevedeno v slovenščino, ki jo igra z neverjetno brez česarkoli izraznosti Sonoja Mitsuno. Ampak mislim, želel bi si, da je več substance. Mislim predvsem to, kar mislim, da je več ljudi že omenilo, ta 2 mala sveta sta fucking boring in ne ločiš med njima. V obeh primerih sta fokusirana na to, da Alicent oziroma Rhaenyra šikanirata, in to je njihov glavni fokus, pač tam pri enih imaš onega zdravnika, pri drugih imaš onega malega tipa, tam je Lannister še nekaj časa zanimiv, ampak dejansko postane zanimiv šele, ko ga vam pošljajo. In mislim, da tukaj je glavni fel, da teh likov niso uspeli razviti, ker v bistvu, kak tam ni Ota Hightowera, so pač brez veze. Oni pa so brez veze, tak ali tak. No, sem se en ta Olimpija je še zmer malo boljš, kot Mura. No, Olimpija je prva na lestvici, tako da je logično. No, tako da, glej, plus da pač en kup stvari je nelogičnih. Tam pripeljajo onih, ne vem koliko, 20-30 bastardov in pol, zdaj jih vse naenkrat not, katere bo skurlo, ampak ful je velika verjetnost, da če bojo začeli kuriti, bojo vse, ne? In par takih, mi je pa bila ful dobra fora tisto s pošiljanjem hrane, pa enih par takih stvari, ki jih dejansko nisem pričakoval, in so dobri politični movie in ful dober storytelling tudi. No. Tako da je bilo vsega po malem, ampak si bi bil pa navdušen, če bi malo več delali na likih. Mislim, še vedno pa vodi nad Game of Thrones. No, Ok, hvala Igor. Mito, kako se je tebi zdelo? Mal si kimal, mal si odkimaval med tega, Igor? Z marsičem se lahko strinjam tukaj, naprimer to, kar govorimo o teh 2 malih svetih, kao se strinjam, po drugi strani pa razumem, da imajo ti liki določeno funkcijo, da izostrijo neke kao karakterne lastnosti glavnih protagonistov ali pa antagonistov, kakorkoli bomo to gledali. V osnovi mi je celotna sezona v bistvu nadgradnja prve, tle se mi v bistvu žanrsko bolj izostri tragedija, ki me bolj spominja na neko grško sceno, predvsem v tem smislu, kako se v bistvu vse stvari zgodijo na nek način, da si misliš, to bi lahko preprečil, ampak so ful neizogibne. In v tem smislu so zelo ima tak zamah te grške tragedije. No? In to se mi zdi, da je v bistvu glavna prednost vsaj te sezone. Ne? Je pa tudi res, da je ena par teh momentov, zelo dobro zadan, momentov, ki so čustveni, ki so hajpani, kakorkoli v tej sezoni, so bili zelo dobro nastavljeni
pa učinkoviti zaradi dela, ki je bil opravljen v prvi sezoni. Ki je marsikdo, mislim, da je bilo marsikje črnila prelitega okrog tega, kako se je prva sezona znala vleči, pa tale preskok vmes v času. Ampak to se mi zdi, da zdaj, ko pogledaš drugo sezono, nujna zadeva, da lahko v bistvu ene stvari tle izpelješ. Imajo pa velike izzive. V bistvu, ti liki so zelo razseljeni, izolirani, Damon je v bistvu čist po svoje, ampak tudi to se je tako vliklo. Ja, ampak se mi zdi, da v bistvu je rabil to, ampak ne bi rabil celo sezono tega. Sprašujem se, kaj bi bila druga odločitev. Se bolj cinjaš, kaj z njim začeti tam drugega, ker pač na začetku bi moral biti, ampak izgnan je zaradi tega, kar na začetku naredi. Tako da je zaradi tega, kako se celotna zgodba gradi, mora on biti tam, ampak pol basically si nija tam kaj začeti in ta njegovo napredovanje oziroma 2 steps forward, 3 steps back je malo painful gledati. Sprašujem se, kaj bi bilo drugače za narediti, ker v bistvu, pisci so ujetniki te suhoparne zgodovine, ki jo je Martin napisal, ki v bistvu ni literarno delo, kot je pač neko kronološko jajcanje večjih piscev, in to sem pred kratkim prebral, pa če me spomniš, kaj se je noto napisalo, se nič ne spomnim, zato ker je v bistvu tako boring in res ne priporočam. Ampak ja, če želiš imeti neko to logiko, kako je ta, odkot izhaja. V bistvu, tle je malo morje v bistvu izmišljenega pa napisanega zgolj za serijo. To treba jasno poudariti. V bistvu pisci se morajo tle bolj ali manj držati samo teh plot zapleta, kako priti do ene točke, do druge točke in tako naprej. Za v bistvu to, da je Damon zgine za pol sezone ali 3/4 sezone in se tamle v psihoterapijo fura, kakorkoli bomo temu rekli, se mi ne zdi niti tako slaba odločitev, glede na to, kako so zastavili lik, da se mora on nekako sprijazniti s tem, da pač mu Viserys ni podelil krone, da je Rhaenyro zbral in da pač kao njegova lojalnost mora prešaltati iz lastnega ega na svojo ženo. Naprimer. Tako jaz njegov lik razumem. Zdaj, v bistvu, vse te scene, ki se mu dogajajo, so mogoče kempi, pa smešne, pa kao, what the fuck si ti sploh gledal, pa zakaj on naprimer v 8. epizodi vidi to vizijo, kakorkoli. To vse lahko debatiraš, je pravilna odločitev ali ne, samo da zaključim. Medtem ko na koncu pa pristane na tam, kjer mora pristati. Se mi to zdi, da v bistvu je okej. Ne, samo menim, da iz stališča pacinga bi bilo verjetno, če bi ga enostavno preskočili za 3 epizode, pa pol imeli malo več. Zato, ker je to, pravim, da je kar malo boleče, kar malo cringe, že kak failna in vsak del, potem ko pride do njega, gledaš, kako bo on failno, medtem ko imajo ostali segmenti epizode nek drug vibe in se mi zdi, da bi bilo boljše, če bi imeli eno epizodo, ki bi bila bolj fokusirana na njega. Se strinjam. Ampak ne boš Aljoša vprašal, kaj si on mislil, pa gremo mogoče v te niti biti. To bi super za debato. Zdaj bo pa Aljoša rekel, oziroma diskusijo je rekel. Zdaj bo pa Aljoša rekel, meni je bilo všeč. Pomembno je, kaj se je zgodilo in to sem zvedel v glavi. Sej mislim, da se vsi približno strinjamo o vsem tem. Meni je tudi bilo, na trenutke mi je bilo kar malo težko gledati, priznam, da sem se tudi malo zgubljal. Glede na to, da ima ta serija ful manj likov kot Game of Thrones, je vseeno mal potuha, da si reče, ne bomo razvili teh stranskih likov. Mala sveta, jaz sploh ne vem, kdo je noter. Pol cajta me niti ne zanima, kdo je noter, ker so samo, kako je Mito rekel, bolj so stena za odbijanje ping-pong žogic, pač Alicent jebejo v glavo, pol mal kralja jebejo v glavo, pol unemu ne pustijo, pol pa unga, ki ga izvolijo za regenta, pa se vidi, da si jih on mal pokori, ker se ga mal bojijo, ker je pač on malo bolj badass, ko si drugi pa, mislim, da vsi mal sumijo, da je on neki imel pri kralju, s tem, da kralj je zdaj v posli, da je on bil neki zraven. Mislim, da ni skrito najbolj, tako. A si hotel še kaj? Ne, kar jasno jim je. Ja. Zdaj tako, tudi meni se tisto z Damonom zdi, tam mislim, da je mal problem to, če bi jaz bil njihov, bi pač te epizode dal režirati prav nekomu drugemu, ki zna kaj s hororjem narediti, recimo, ker se mi zdi, da mogoče te kakšne so hoteli bolj nek ta feeling, da je Harrenhal, tam pač so duhovi in tudi tale kaj je Alice Rivers, ima malo tako prezenco, da od začetka ne veš čisto dobro, samo on vidi, ali je ona res neka ta čarovnica, kaj točno je ta njen lik, ker ima neke povezave in z, kaj so že, Tree People, pa niso... Green Mani pa z, kaj že, Children of... Tako, otroci gozdov.
Skratka, imate neke povezave in tam bi lahko več naredili, po mojem, samo slabo so stopnjevali, jaz mislim, da tiste njegove vizije so bile od boring do pač psihoanalize, res, ki bi Freud bil zraven, pa mamica, ja, I knew it. Okay. Skratka, te fore, ampak... Mislim, Neil se bi moral poslušati poleg The Fragile. Okay. Zelo specifičen album, moram reči, ampak ok. Ja, in te stvari, jaz mislim, da bi pač, morali biti definitivno bolj razvite stranske like. Jaz sem, kar sem jaz pogrešal, pa to, kar si ti, Igor, rekel, več teh političnih movov. Ne? Se mi zdi, da Alicent oziroma pač ta zeleni in ta črni, nekaj cajta je kar nek pad pozicije, v kateri noben nič ne naredi. In šele, ko pride tale, skratka, kaj smo že rekli, mižerija. Mižerija. Po slovensko je. Jaz bom angliško govoril, to je mizerija, ali kak je že. Ja, mizerija. To pa snetje, reče, on je prevedel knjigo. Skratka, šele, ko onem začnejo nekaj celo delati. Ne? In jaz po eni strani razumem oba mala sveta, posebej unga od Renire, ker pač ženska nič ne naredi, pač jebat ga, a bomo nekaj začeli, a se bomo uprli, a bomo zbrali vojsko, ne bomo tle sedeli pa ampak, a si gledal Šoguna? Skratka, tako da tukaj se mi zdi, da mogoče je bilo malo preveč tega, ti si pač ženska in ne moreš pa mite, in šele ona na koncu, ko on mu focen stisne, si rečeš tako, dej, pravcem, dej, pokaži jim, da si kraljica, mač fuck off, kva te tle neki nadlegujejo, neki. Ja, veš, nek svet staršev, mislim, fuck off. Tako da to, drugo pa ne, pač meni so bile v resnici te neke mahinacije in spletke zelo fajn in več tega, več inteligentnih likov. Jaz mislim, da tukaj je ta problem, da ko Otto Hightower gre v unem svetu, ni več enega, ki bi znal nekaj brihtnega povedati, dialogi so malo slabši kot v Game of Thrones, pač če že primerjamo s tem. Ker je seveda nimajo, tako kot je mi to rekel, ker je tukaj samo zgodovina in se to piše od začetka, ampak je zraven vseeno Martin, ki verjetno nima cajta, da bi še dialoge pisal. Ne, ni toliko upleten. Ja, se. Tako da to, ampak drugač pa meni je bila pač fina sezona, tudi razumem, zakaj so pač tako naredili. Ljudje, ki so pričakovali, da bo zdaj to bitke v vsakem delu, mislim, tudi ne gledamo zaradi tega te serije, vsaj jaz nisem tega pričakoval, da bo zdaj... Mislim, ljudje, ki so navdušeni nad 8. sezono Game of Thrones, pa samo disajo, ker je cool disati. Ja. Ne, jaz mislim, da v bistvu, če folk pričakuje nek vibe od Game of Thrones, ki se ga bolj zapomnijo po nekim action fantasy logiki, kot je bila 5., 6., tudi deloma 7., Battle of the Bastards, pa take fore, da pač... Ampak Game of Thrones v osnovi nikoli ni bil to, v bistvu bila zelo dobro napisana politična intriga. In jaz bi recimo še več česa bi jaz recimo tam, ko sem imel te zmaje, končno se nekaj postavlja glede zmajev, imamo nek lore, imamo neke te ljudi, ki jih varuje, ampak premalo gremo v to, recimo jaz bi rad vedel, kaj zdaj, a so zmaji inteligentni ali niso, kaj je ta povezava z jezdecem. Jaz sem pričakoval, da bojo prej našli te bastarde in da ne bojo oni tako zajahali v ponedeljek, v četrtek pa že tam stal, pa bili tako, jaz sem pa zdaj badass, ki imam zmaja. Pač jaz sem pričakoval, da se ta bond tle razvija, da bomo tle videli nekaj mal tega, tako da to mi je mogoče mal žal, jaz bi šel bolj v take stvari, no. Več se mi zdi teh stvari, ker meni recimo Lannister tam pri unih tudi ni bil, tisto mi je bilo mal komično in mal so dali za comic relief, ampak bilo je neumno v resnici, on admiralko, hočejo dati nek kvazi feminizem, da je ona admiralka in pač cenijo žensko, polje pa on tam v blatu nek bogatunček premaga, ker pač rabijo premagati in to je to. Nobenega razloga se je ni premagal, sam udarujo je, pa je bilo to že dovolj, da je bila ona impressed. Ja, mislim. Drugače jo naslavljajo z moškim spolom tudi v seriji, tako da mogoče bi mogli to pa ste v glavah povedali tudi tako, da so malo zafrknili, ker v podnapisih je pa tako je bilo admiralka. Ja, mislim, da drugače ta igralka je tudi transženska, to je ta bejba, ki ima... Ja, ona ima full hood YouTube channel o filozofiji, to bil ta, ContraPoints, Friends and stuff. Ampak, tako mogoče... Ja. Ampak meni je bilo fajn, pač tam se mi zdi, da končno uvedejo tudi malo humorja, pa malo tega bolj sproščenosti, ker tle imamo dve družini, ki sta zakrčeni v nekem maščevanju, pa vojni, tam pa imaš malo te ljudje, ki radi pijejo, pa se bojujejo, pa malo voda, pa tako, the best. Jaz sem veš to sceno, ko gre Lannister tja do te admiral osebe, pač bi bilo fajn narediti par epizod prej. Recimo,
Zato, ker to je v zadnjem delu, kot pač ti kot gledalec mogoče pričakuješ nek pompozen konc, no, ali pa ne. Ja. In potem je ta del izpadel kot nek komičen pretiran filler. Ja. Ampak meni ločeno čisto in pač, ker so mi liki bili zanimivi in končno je bilo vsaj mal humorja noter, pa da je bilo malo tako za nalaž smešen. Ne kao, mislim, ne vem, če bi ti zdal eno epizodo prej, kao da on je mogel tja iti, pa to zbrati, pa ok, pa potem v ladje pridejo, pač ne, to so dali čisto na začetek zadnje epizode, pa je bilo weird, ali pa no. Razumem, ja. Ja, v bistvu, meni se zdi, da za koliko jaz prav razumem, zakaj je bilo 8 epizod na mesto 10, je bilo niti ne toliko zaradi writers štrajka, torej štrajka pisateljev, ki je bil lani. Scenaristov. Ampak tudi HBO je stopil na bremzo, da se bi svoje budžet prenapihnil. Ja. Mislim, ne, HBO je po združitvi z Discovery moral izplačati direktorju tako insane plačo, medtem ko je celotna grupa delala full hardcore zgubo, tako da so šli rezati, kjer je šlo. In ena od stvari je bilo to. Ja, tu se vidi, mislim, koliko razumemo zadnje, oni so imeli 10 epizod planiranih, ampak je nekako na sredi produkcije uletel velelnik, da morajo v bistvu skrajšati na 8 in zato se tako, mislim, da sem prebral izraz non-Game of Thrones konča, karkoli to pač pomeni. Zdaj ne vem, a je to neka bitka, pa vem, da so jo ciljali, da bo bitka da bi bila že neka ta prva. Ja, v bistvu bitka se je napovedala kao med zelenimi pa črnimi tlele in to pride po moje v prvi, drugi epizodi naslednje sezone, ne takoj. V knjigi je to kar pomemben element. Ampak mogoče bi pa zdaj tukaj eno drugo vprašanje postavil, ker zdaj pač ok, veš, prikrajšali so pa ujetniki so nekega budžeta, ampak a je mogoče ta serija ujetnik vibe Game of Thrones, ker mogoče folk pravi, kao to ni Game of Thrones konec, kakšen pa je Game of Thrones konec? Ja, ne, meni ne mislim zdaj konec, samo eno drugo stvar sem si mislil, ker se tudi naprej navezuje, ne? In sicer, kar je bilo meni všeč, so bili tile pogledi, ki so bili preko Ulfa pa tega Hughja v pač nižje sloje, življenje nižjega sloja. Ne? In jaz sem v osnovi mislil, da je to point in da je to dejansko tisto, kar je manjkalo v Game of Thrones seriji, za razliko od knjig, ker v knjigah imaš ti ogromno teh pogledov, medtem ko v seriji basically te zanima, mislim, je fokus na plemičih, razen kadar plemiči pač pristanejo na dnu, pol so malo tam, pa se družijo tako Arja z onim hotpajem in pol je to, ne. Medtem ko tule pa je bil prav ta lep pogled, vidiš, kako ljudje živijo, vidiš, kaj je njihov problem in se mi je zdelo, to je pravi Game of Thrones, pol pa ugotoviš, da so oni pač basically izkoriščeni za to, da jih bojo tu zdaj ven iz tega dvignili in zdaj me skrbi, da v naslednji sezoni tega več ne bo, ne. In to bi bilo res bedno. No? Ja, super. Jaz, če bi komentirala te Game of Thrones konce, recimo, ne, način, kako ti narediš torej ta cliffhanger na konc, je v tem primeru zdaj čisto drugačen, kot je bil v fulih Game of Thrones sezonah. Ne. To se mi je zdelo, da so, mogoče so mene zgubili tudi, ker če ti narediš cliffhanger, ok, v Game of Thrones so ga fulkrat naredili, da se je sezona končala glih po nekem full intensive dogodku. Ni nujno, da je bila to bitka, lahko je bila smrt Jona Snowa, lahko je bil trenutek, ko zmaj uleti noter v severni zid ali neki, in zdaj ne vem, če primerjam tudi z nekimi drugimi, pač ko v Hobbitih zmaj piči proti unmu Lake Townu, pa je I am fire, I am death, pol zaključijo in si tako, shit's about to get real, a ne? Tle je pa ta cliffhanger bolj cliffstander, ko pač Alicent stoji na unem balkonu in je tako, oh yes, maybe I am free now, in je tako, ok, pač končno ste mi dali neko cool montažo, pa neko epsko musko, pa te komade za posamezne družine, ko pač sem celo sezono čakala, kje bodo kakšni epski komadi ufurani v posamezne scene in jih ni bilo. Končno jih kle dobim in pol zadnji 2 sceni sta pač Rhaenyra pod težo svoje zgodovine in prerokdbe, ko jo kaže tam, ko stoji pod unimi zvitki, in pol na konc Alicent, ko pač zja v Horizon in spet kao, one dve sta the main characters, ki jo spremljamo, čeprav pač celo sezono basically furata suffer, šetata gor pa dol in pol ena rata iz virtuous, not virtuous, ena bo pa zdaj očitno, ne vem, ratala
na pol religious maniak ali kaj. In je tako, ok, pretiravam, ampak razumeš, pač, ne vem, ta cliffhanger ni bil cliffhanger in pa sem bila tako, ok, hudo, zdaj smo na isti točki skoraj kot prej. Ja, je pa tudi eno, mislim, da je vprašanje za vse tiste, ki zdaj hejtajo ta konec, kako bi šele hejtali ta konec, če bi se zgodilo na nekem cliffhangerju, ker seveda 3. sezono dobimo v 2026. Kdo si bo kdo bo čakal 1 leto za to, da bo zdaj se razrešil ta cliffhanger. Tako da meni se je z tega stališča tudi z njihovega vidika zdelo smiselno, da ne zaključijo z nečim, da res obvisi, ker bi viselo več kot 1 leto. Ok, ampak lahko bi vsaj pol obvisel. Zdaj je pa sam flat. Ja. Ne vem, ali pač lahko bi sam, ne vem, ne dal za zadnjo sceno Ellison. Glej, mogoče pa se bo 3. začela prav tako Orange z derbijem, takoj. Ja, ali pa spet sam nek slow burn, ali kako je prej mi to rekel, grška scena bo, fucking 7 ur bo trajal, da se bo nekaj zgodil spet. Ne, mislim, bitka bo po mojem kar takoj na začetku, pol pa bo nek suffer z vseh strani, ker bo vsi imeli hude izgube. Nisem pa bral knjige, Mito, ali, mislim, zdaj ne vem, koliko je tu zdaj smiselno, da spoilamo 3. sezono, ker ti najbrž, ki si prebral knjigo, veš, kako se bo bitka razpletla. Ja, jaz vem vsi umrejo. Slejko prej. Ja, do Game of Thrones ni noben več živ. Ja. Ok, ampak drugače glih to, ta razlika s knjigo. Ne? Ok, jaz knjige nisem brala, sem pa pač šla par stvari raziskovati, ki mi ni bilo jasen. A ne, že cela ta prva sezona, ko imaš ti to sceno s Heleno, ko ji pač ubijajo sina. Najprej imam prvo vprašanje. Kako Redcatcher ve, da ona ne laže, ko pokaže dejansko na svojega sina in ne na hčerko, s čimer bi rešila nasledstvo? Zato, ker je navajen, da mu ljudje ne lažejo, ker je fucking menacing psihopat? Ne. Ne, point serije je v bistvu kao, za razliko od... Point cele serije. Ne. Povej nam point cele serije. Point serije, kot ga jaz vidim, ker se zopet vračam na to krško tragedijo, tako sem prej omenil, stvari, ki bi se jim lahko izognili, se vse, kljub temu zaradi usode, kakorkoli, zgodijo in zaradi tega hence tragedija. Ja, samo malo. V knjigi v bistvu Redcatcher pa cheese, oziroma kri in... Krvavi, ja. Kri in sir, ne? V bistvu nima ta problema najti česarkoli. Liki so dosti bolj on point, se odločajo, so bolj aktivni, so bolj agenti. V seriji pa prikažejo, da ona dva se spotikata, se zgubita, potem ne spremenita plan in levo, desno. Naprimer, ko se, to je sicer isto kot v knjigi, ko Helena reče kao Nedža Harrisa, ki je pač prvorojenec in tako naprej. Ja, ona pokaže na 3. sina, ki ga tukaj ni. Ja, ona drugače obrne, tle pa se v bistvu se odločita tudi isto kot v knjigi, kjer jo pač razočarata, oziroma je rečeta fuck off, bitch, zaklal bomo pač ta drugega, oziroma tega, ki si ga htela prešparata, Harrisa. Pač to je moj point, ne, da v bistvu se kao, za razliko, mislim, samo da resetiram zdaj. Torej, hočeš reči, da Helena ne pokaže kao na hčerko, zato ker je secretly Brandon ali kaj, ker ona ve, da se mora to zgoditi. Ne, ona pač pokaže, ona misli, ona želi prešparati Harrisa, ker je pač kao prvorojenec od tega. Kri in sir se pa pač odločita drugače, kao, ne, lej, si slišal, Harris, ona teče v biti, oziroma te namara, ne, in v bistvu zakolje ravno njega, ne, brata, ne, če se ne motim. Ok, govorim zdaj v seriji. Ja. Zakaj ona dejansko pokaže na sina, oziroma nima veze na kaj pokaže, mogoče je hotela double mindfuckat una dva. Ok, ampak zakaj zdaj una dva prvič bi dejansko pogledala, kjer je sin dejansko, ne bi se bilo treba iti teh mind games, pač 2 otroka sta, pač slečijo pa poglej, kjer ga je treba fentati, če že. Ja. In zakaj, to, kar si ti rekel, Igor, to ne razumem, zakaj je on mindreader? Ni mindreader, samo on je iz svojega life vajen, da mu nikoli nihče ne laže, oziroma vsaj on ne ve, da so mu ljudje lagali, ker je ogromen in nasilen motherfucker in takim nalažeš, pa preživiš. Ok, no in v redu, dobro, fentajo tega tamavga, ok. In kaj sem pol hotela reči? In ta grif in ta se mi zdi, da je zelo kratkoročen tukaj. Ne vem, zdaj ful tem mtkam v serijah se zgodi, da jim fentajo sinove in one so zelo v ta revenge mode nastrojene samo max 1 epizodo, pol so pa že nazaj umirjene ženske, ki si želijo samo mir
v nasprotju z vsemi temi bloodthirst tipi, ki bi pa res radi vojno in bi radi spilali blood not ink. In se mi zdi, da ne vem, pač če bi meni nekdo fentov od Kosina, bi znorela. Zdaj Helena sicer je itak malo special očitno, ampak ne vem, pač tako se mi zdi. Meni se je zdelo, da je cel cel setup, da bo ona zdaj naredila samo, moram reči, zdaj bo, ne. Ok, mogoče bo oni fentali tam zunaj, nope. In koliko vem, mislim, da bo takoj v začetku naslednje sezone preminula, glede na knjigo. Ne. No, ampak glede na knjigo se njej veliko bolj zmeša, glede na to, da ji sina ubijajo. In je to pol cel povod za nek ta rage, ki se med ženskami bolj lahko Čakaj, ta smrt Jaehaerys bi naj bil povod za rage v knjigi, ali kako? Ne, ko pač v knjigi ubijajo njenega najmlajšega, pač ona less happy about it, kot v seriji, ko sem pač mal postopal okoli pa gleda žužke. Martin je napisal blog, zakaj je v bistvu problem manjkajočega tretjega pamža, Maelorja. Ki ga je zbrisal pol po 2 dneh. Ja, sej, ampak ok, to zdaj ni noben spoiler, oziroma mi smo na začetku povedali, kvarnik, Hirbi kvarniki. Tako da knjiga je že nekaj cajta zunaj. Pa tudi glave so to povedali, če ste tisti poslušali, boste še tle slišali enkrat. On trdi, da v bistvu smrt Maelorja, ki se zgodi par let kasneje, kot pa tale sezona, če smo čist direktni, Heleno pošle končno preko roba in stori bridko smrt. Zdaj, kako bojo oni prišli do te točke, da se ona ubije ali pa da ne rabiš sina, je stvar adaptacije. Zdaj, tudi on se je to spraševal, kako boš prišel ti do tega, ker v bistvu smrt Maelorja ni samo posledica potem Helenina samomor, temveč tudi kako se en od Hightowerjev, niti ne Otto, potem maščuje nad tistim določenim gradom, kjer se ta smrt zgodi in bla bla bla. Pač je nek povod, ker kar Martin rad je, da imajo dejanja posledice. Mogoče še ima to bolj rad kot pa same razvite like, ampak v tej zgodbi tlele morajo pisci ogromno dela narediti na mesto njega. Helena v knjigi je madman. Ona v bistvu dela na Madison Avenue? Ne, ona v bistvu trpi zaradi te smrti, pa tudi nasploh ni srečen človek, da bom tako rekel, v defaultu, in ona se samo sporadično pojavlja noter v zgodbi oziroma v narativu, kakršenkoli pač je napisan, in je samo madman, nič drugega ni. V seriji je ona nek dreamer. Na pol se lahko pogovarjaš, ima ona neko vezo z Alice Rivers, naprimer, odkot ne te vizije, zakaj Aemonda lahko tako v zadnji epizodi nekako spelje. In to je čist nekaj novega, to je čist nekaj frišnega. Mogoče ona se ne gre niti toliko tega politikanstva, kot se ga grejo vsi ostali, teh nekih premikov po šahovnici, ampak razume pa neko širšo sliko usode, pa tvoje smrti, pa kako boš ti tamle bridko smrt storil, pa ti tamle in kakorkoli. Tako da ne vem, kako to pelje. Zdaj, v bistvu, to, kar pa ti govoriš, zakaj ženske tako trpijo, to je pa čist book stuff. Pa sem odgovoril, saj ne vem. Sploh na kaj odgovoril. Ja, dobro vprašanje. Pač moj point se mi zdi, da pač kako jaz berem to celo zadevo, je, ker ti liki se spotikajo iz enega dejanja v drugi, v seriji. In se mi zdi, da tu se ta tragedija potem plete. Zato potem... Pač mene je mogoče samo to malo zmotil, ker je ta Helena pol samo še ena na nek način del vseh teh žensk, ki v primerjavi s prvo sezono se meni zdi, to je sicer tudi po moje posledica tega, da imamo zdaj nek kontinuum, nek čas, ki ne skače toliko, kot je skakal v prvi sezoni, da enostavno so ženske v prvi sezoni imele ful več stvari za delati, ful so, ne vem, prešušništvo, prijateljstvo, backstabbing, imam to mnenje, imam uno mnenje, grem tja gor dol. Se mi je zdelo, da se je z njimi ful več dogajalo, kot je zdaj. Ja, logično je, da kaj pa bo naredila zdaj kraljica v Dragonstoneu, kakor drugega, da se ne sacrificala, therefore čakala tam in delala nič, ampak še zmer oduzeta, ne vem, oduzeti jim je bil nek passion, razumeš? Pač jaz sem med drugim, ne glede na to, koliko plehko je zdaj, pač pogrešala neko intimo v tej drugi sezoni. Pogrešala sem, food fetish, pogrešala sem nek seks, ki ni random, improviziran girl on girl action, ali pa nek bad trip privid seksanja z matko, pa take stvari. Ali pa penis smo pokazali. Ne, not enough. Pač, a veš, razumem, spet ni Game of Thrones to. To. Razumem, sem pač,
ok, na kaj naj se zdaj jaz, kot neka povprečna gledalka, ki sicer, ok, ja, Zmaj je nice, vse ostalo mi je bilo pa tako, I'm fucking bored, pač dajte mi nekaj, že to, kar smo omenili, da se v tistih malih svetih bolj ko ne dogaja, pa že žogca ping-ponga, polko je Egon enkrat down, ni več nobenega zanimivega lika, ki bi me vsaj mal dražil, a ne? In mi je bilo fucking boring. Se pravi, premalo so te dražili, razdražili. Ja. Tega. Okay. Ja. In pol tam, ko so me hoteli dražili, so me v resnici užalili. Razumem, ne, sej, jaz tudi mislim, da se do neke mere se absolutno strinjam. Mislim, da je predvsem problem te sezone, ker so pač ti ženski liki ves čas na istem. Nekaj se jim zgodi, nič ne morajo in ta frustracija tudi ni konsistentna. Ne? Ves čas so pač, ok, sina ji ubijajo, zdaj, ki se je unmahčeval, zdaj pač je konc, to je to. In potem se še vedno dobi dvakrat z Alicent, oziroma najprej z njo, pa pol Alicent z njo in nič ne razrešita in sta še vedno vse na istem. Mal gre pa to, kar je Mito pač rekel, ne? To je pač, vidi se, da je tukaj gre zgodovina svojo pot. In ko se je enkrat začela vojna, oziroma vojna se je že začela. Ja. Jaz mislim, da oni dve samo nočeta si tega, vse Rhaenyra zelo dolgo si noče priznati, da je vojna neizbežna in da je konc. Mislim, bi pa to psihološko bolj pokazali, se strinjam. Ja, vsekakor, to se absolutno strinjam, ne? Ampak mislim, da tudi ni niti štofa v knjigi, na katerega bi se lahko obesili, da bi to osnovali zelo dobro, ker nekako vsi postanejo ujetniki teh nekih neizbežnih zadev, ki se zgodijo. Ne? Otto Hightower celo prav reče, ko ga tam malo odslovi, ne? I'm surrounded by idiots. Ne? Da ni nobene vrline ali pa milosti njegovega očeta. Vsi, o Egonu drugemu se pogovarjam, da v bistvu se potem samo spelje. On želi imeti Kristjana Cola kot njegovo železno pest, zato da se gremo v vojno, da se gremo fajtati, ampak noben se v bistvu tega ne želi, razen Egona pa tako naprej. In pač vsi postanejo ujetniki samo dogodkov, ki se še zgodijo. Zdaj vem, da to ni najbolj zanimivo branje tega, ali pa gledanje, ampak to je pač, zato se vračam nazaj na grško tragedijo, ker vsi pač enostavno še samo morajo izpeljati svoje niti, da pridejo do svoje lastne bridke smrti, kakorkoli bomo temu rekli. Ženske same pa so ultimativni ujetniki, vse zame, se mi zdi, da so tako moških potenc, pa usode same, pa njihove žalosti, kakorkoli bomo temu rekli, da se res ne razvijajo potem ali pa izpeljajo iz tega ven, da imajo neko lastno, kako se temu reče, agenturo. Se pravi, vsi mi bi gledali Game of Thrones, Mito pa gleda Oidipa in uživa. V bistvu to je mogoče bolj jasno vprašanje. To je sicer A Song of Ice and Fire svet, v katerem se je zgodila Game of Thrones zgodba, zdaj pa tle ena druga zgodba, ki pa ni Game of Thrones. Je pač ta zgodba, ki jo pač imamo. Zdaj, ni problem samo... Fora pričakovano. Ja, ampak kot smo rekli, ni problem samo v tem, da je druga zgodba, ampak pri količini in zanimivosti likov. Ja. In pač to, kaj ti prikaže kot neko iz druge perspektive dogajanja. Ampak imam pa eno vprašanje za vas. A se vam ne zdi, da je morda tale, kot je rekel Mito, pomankanje agensa žensk, oziroma kot si ti rekla, da so stak, a ni mogoče to point, da pokažejo, da ko je pa vojna, pa v eni družbi ženske zgubijo na veljavi, kar zdaj mogoče niti nima veze z našo sodobno družbo, ker recimo vemo, da v drugi svetovni vojni so ženske ogromno pravic pridobile, ki so jim potem tako jih odzeli. Ampak a je mogoče to point, kar so hoteli povedati, da one se ne premaknejo, ne morejo premakniti naprej, da imajo vedno manj za delati, za razliko od prej, zato ker je vojna? Meni se zdi, da je to čisto smiselno, da so naredili in razumem, zakaj so to naredili. In ja, obviously bi tudi verjetno bilo tako. Ampak zdaj ženska, ki nima kaj iskati v politiki in vojni, ima še zmer ful stvari za delati. Če ne drugega za razmišljati, lahko kakšno pizdarijo naredi zaradi mene. Glih par Alicent, ki so vsi ful razočarani nad tem njenim arkom, kaj se je z njo dogajalo. Ona se čist razblin čez celo sezono, čist rata depresivna, vmes začne ful pit. Zakaj je niso v proper alkoholika spremenili? Da bi ona proper imela čisti propad za alkoholom. Srce, ja. A veš, ali pa da bi res, ne vem, da bi ta njen hate do otrok, ki bi, by the way, bil love, pa bi to ful boljš funkcioniralo, da pol ona na koncu vsem žrtvuje svojega sina, da bi vsaj nek ekstrem ufural. Ja, obviously, obstajajo tudi zelo medli, bedni, depresivni ljudje, it happens to be her, ampak zdaj, še zmer pa je to serija, ki jo je nekdo
delal za mase. In zdaj, kaj, mislim, ja, če bi to zdaj, kot praviš ti mito, ja, grška tragedija, pa realnost, pa vojna, pa kako bi res bilo, pa bilo to še 15krat bolj boring. A veš, nekdo je sprejel odločitve, da bosta boring, Ellison pa pač Rhaenyra. Ko Rhaenyra uleti dvojček noter, sneak again, rip, od unga trenutka naprej, ko ona ugotovi, da niti par kura do izhoda ni sposobna narediti in do trenutka, ko ima barbecue od bastardosov, ona bi se lahko Arya style naučila kakšne veščine samo obrambe. Naprimer, ona henga po balkonih, pač ima debatne krožke z uno bejbo in fura safar in sam tako, ja štekam, veto. Razumem, pač vse razumem. Razumeš, da razumem, ampak hkrati sem tako fuck you. Pač tok hudo fucking žensko, ki je tok bila jaka v prvi sezoni, ste mi jo zdaj naredili, meni je bila. In ste zdaj naredili, če ne drugega, je fucking krojevala otroke, pa je imela tam masne lase, ki ni handlala shit, pa je letela z zmajem okol. Kle šeta okol, isto kot vse ženske očitno v tem Dragonstone delajo. Šetajo okol po teh temnih hodnikih, sedijo 5 minut za uno gorečo mizo, grejo stran in spet so v balkonu pa mal berajo scrolle za neko stvar, ki jim jo je fotor že 16krat povedal. Točno to, ravno tako, ko so ujetnice te usode, kao so ujetnice tega sveta, družbe, kakorkoli. Rhaenys od Alicent loči samo to, da je fotor rekel, ti boš... Ne, Rhaenys. Rhaenyra, ja, pardon. Pa to, da je Targaryen, ki se je kot mlada čutila, da je vse pripada, zato ker pač mi smo blond, pa imamo, sicer ni v seriji, vijolične oči, pa bomo poli jahali, pa jebali, pa fukali, pa ne vem še kaj levo desno. Ampak ne, njo niso izobrazili za to, pa ji podarili veščine meča, pa zmaja, pa kakorkoli. Ne, Targaryeni imajo samo to lastnost, da znajo jahati ene ptiče. No sej, in ona bila oblačko, ampak serija je ujetnik knjige. Jaz sem ujetnik te serije. Super. Ne. Če razumeš, ker potem, primerjam spet z Game of Thrones. Ja. Ženske v Game of Thrones so fucking Pokemoni. Razumeš, evolvale so se v 3 serije. Viši, Cersei, Arya, Caitlyn, vse so jake bejbe, ki pač Fury sejejo na nek način, ko se jim zgodi krivica. Tukaj svojo žalost utapljajo v fake biseksualnosti in alkoholu, ki se na koncu pač v 2 lepih širokokotnih scenah razvije. 2 stvari pri tem, ne pozabi, to je šele druga epizoda, mislim sezona, imaš še... Od 4. Mislim, če bomo šli v tem pejsu, pač... Jaz bi še pohitril, bistveno bolj, ker že to, kar je v knjigi, oreng raztegnejo, ne? Ampak... Ja, Game of Thrones je v bistvu ženske like dosti bolj razvil. Imel je čas za nje, imel je tekst za nje, imel je v bistvu tudi motivacijo mogoče za nje. Tlele pa se mi zdi, da je koncept zelo drugače zastavljen. Samo na to bi rad opozoril. Vse pa strinjam s tabo. Niso toliko zanimive pa razdeljene kot v Game of Thrones. Absolutno. Somehow imajo pa fucking skill, da se snikajo iz enega kraljestva v drugo. Ja, zato ker že to moraš dati noter, ker to sta edini 2 pametni scene, če hočeš imeti konflikt med tema 2. Na fucking posteru imaš Alicent pa Rhaenyro. In sta 2 najbolj boring karakterja v celi sezoni. V bistvu imaš na 2 različnih lokacijah, ker sta ujetnici ne samo usode ali pa grške tragedije, ampak jebenega Martina, ki je tako napisal. In to je meni bedno, da moram 2 ujetnici zdaj gledati. Bravo, prej, ko je bilo semi-cool in zdaj, ko je semi-fucking lame. Jaz upam, da bo v naslednji sezoni v bistvu oni 2 v knjigi nikoli ne prideta do nekega tega takega srečanja, kot je bilo tlele. Frendice niste take. To pač nikoli ne. Ampak, se pa zgodi marsikaj po, ne vem, mislim, da 12 bitk se pripeti v tej jebeni zgodbi, a ne? Mislim, da jih bo spustil vse 1,5, ker bo pač budžet očitno pretežak za tole, ampak vsaj Rhaenyra naredi neki, pa tudi Alicent neki, ampak ona bistveno manj, bistvo si bolj zasluži tale naziv alkoholika, pa da jo vidimo na ta način, kot pa Rhaenyra, no? Ampak tu pa res nočem spoilerati zdaj, ne. Ampak to, da boš pa dobila Game of Thrones slike razvite na ta način, kot smo jih pač tam videli, jaz mislim, da v defaultu ni šanse. Sorry, zdaj povem. Ja, to je zanimiva debata. Jaz sicer nekako skušam povezati oboje zdaj vaju. Jaz se strinjam pač z Mašo, ker mislim, da preprosto premalo psihološko ene stvari pokaže. Jaz mislim, da tukaj je in to pač ni izgovor, a je to Game of Thrones ali ne, to je slabo pisanje. Pa po drugi strani tisto, kar mene mogoče
Najbolj jezi je pa bolj to, da liki niso, da sta Rhaenyra in Alicent nista tako inteligentni, mogoče kot sta bila v prvi sezoni, in da ključne stvari, ki jih tleh mižerija, whatever, pustimo to, ona naredi, ne pa Rhaenyra, si ne spomni, ne domisli nobenih reči v resnici, in v meni je ena najboljših političnih potez mi je skratka novega lorda Paramounta, Oscarja Talija, ki reče, ok, ja, Daemon, pokleknem, ti si naš, ne vem kaj, daj za rundo, ampak preden boš dal za rundo, unemo tam glavo, da bom jaz pokazal svojim dejansko, da se ti, da ta poklek, ki ti ga dam, je kao pač zavezništvo, ni pa, da si ti nad mano, ampak jaz imam neko agencijo. In to se mi zdi tako, to je... In to je zanimivo, ker to je serija, si izmislila, ne knjiga. A veš, to je super, ki ti pokaže lik, ki je še, ne vem, dva dela nazaj neki jokcev, pa tam joj atami umira, jaz sem pa tle pač pršel mal, jupaj da, ampak pol pa čez 2 dela, ker oče vmes skrivnostno umre, in v resnici se mi zdi super, ker nakaže... Dedek, Lord Glover, ki je ful že star, ker nakaže, ne pove čistočno, ne veš, a ga je res dal on fentat, a ga je Daemon nagovoril in mu je pokazal pač blazino, da je čez, ali je bila vmes... Sovica ga je ubila. Ali je bila pa ona, skratka, definitivno zgodil se je, in zdaj je ta motherfucker tle in se mu hkrati upre, hkrati pa se mu podloži. To se mi zdi res super in premalo je bilo meni teh zadev. Skratka, zbobnat, King's Landing. Hkrati Daemona prepriča, da nekomu glavo odseka, tudi ni glih nek challenge. Ampak on je takrat že na sredini svojega terapevtskega tripa from ego death. Res je. Super. Ja, mislim, za ston terapija, to je tudi v srednjem svetu, jaz mislim, ne srednjem svetu. Tam še malo Tolkiena. V zahodnjem jaz mislim, da je fajn, da dobi, sicer spet ta bogat dobi, valjda, za ston terapijo, ampak se mi zdi... Se smo mi plačali za njo. Jaz sem hotel ful nazaj že komentirati, pa da ne pozabim, ne, vse v redu. Jaz sem hotel sem reči, da Blood and Cheese se mi zdi tako najboljši naslov za en vampirski podcast. Veš, malo saka, malo pa sir pičiš, da si paleto spet malo. Da si malo povrneš in spet saka. That's one good cheddar. Ain't it? Skratka, ful se mi zdi v redu, ker mislim, da Maša tako postavlja to serijo v pravo, senčno stran, mito pa na pravo sonce. Tako da se mi zdi, ker jaz sem bil ves čas med epizodami točno nekje vmes med vama. To mi bili prizori, ki so bili tok boring, tok sem jih težko gledal. Potem so pa prišle stvari, ki so bili tako, to je to, kar bi jaz gledal, dajte več tega. In se mi zdi, da ta neka skakanja od enega do drugega je kar bilo v tej drugi sezoni zelo pogosto. To meni se predvsem zdi, da v bistvu kao bi Tino smo se pogovarjali, Tina prej že prebrala, pa zdaj po koncu serije smo pa oba dva še enkrat prebrala knjigo in ko smo se vmes pogovarjali, v bistvu ravno to se je izostrilo, kako se v bistvu raztegujejo pa vlečajo ene zadeve napram knjige, ker v bistvu knjigo, tole zgodbo, ki je samo del te knjige, je tam rešeno v enih 200-300 straneh, tako mim, zgodi se. Daemon gre, pa pride. Ja, v bistvu pa potem tudi eni liki manjkajo, eni so, ne vem, združeni, zlimani, kakorkoli, to se že grejo. Pač to je stvar debate o adaptaciji, mislim, da večina zadev, ki se jih grejo, je trenutno na mestu, čisto ok izpeljanih. Da pa mogoče to vprašanje, kako se bo to naprej poznalo, te določene odločitve, ki jih pač pisci potegnajo, je pa meni mogoče tako kot spremljevalcev, pa nekaj, da bereš subtekst ali pa kakorkoli zaplet, se mi zdi zelo zanimivo. Tako da folku ful priporočam, preberite si vsaj del te knjige, kljub temu, da je ostalo ful boring. To je po moje cela stvar. Ti si prebral knjigo in veš približen, kaj pričakovati in se ti mogoče pol te segmenti zdijo zanimivi. Ampak oprosti, jaz sem prebral po seriji. Kasneje sem prebral, zatem. To se je zdaj v tvojemu možganu, se je zdaj to vse zmržalo. Razumeš, ker recimo, če celo sezono imeti sam full nastavkov, je malo annoying. Cel ark kot te, kva je ta hčerka brez Maja, ki šeta po gorah celo sezono. Ja, mislim, tako ko so počasno nastavljali, jaz pričakujem, da bo v naslednji sezoni John Wick. Ja. Ona bi lahko s tem, spet so me pustili. Ja.
Pustili so te zato, ker pač ta lik, vse ta hčerka v bistvu to v knjigi ne opravi, to je v bistvu nek lik, ki je še eno zmajevo seme, ki se imenuje Nettles, Neška po slovensko. In je pač ne vemo, kam bo to speljalo, kako bo to potem skupaj speljalo, zato ker tudi tale Nettles je potem za določene odločitve pri Damonu pa pri Rhaenyri pomembna, ampak tu zopet nočem spoilati, kakorkoli. Tako da ne vem, kaj ti tu ne rečem. Ja, se strinjam, what the fuck delaš, pa razumem, jaz želim imeti zmaja, ker pač vsi fucking imate zmaja, ker smo pač blond in mi smo največji cari. Ali bi jo pa zakuril, pa bi bilo tudi intens. Ja. Pa če veš, čim jaz gledam serijo, pa imam urge, da bi kar mal preskočila naprej, to ne vem. Pa sej, razumem, da sem tudi mogoče, ne vem, nimam v redu attention spana, I guess, da mi ni to tako hudo gledati, ampak zdaj, ko sem drugič šla še enkrat sem bila tako, serija, to se je zgodilo, kaj je že bilo to? Nič ni bilo s tem, cool, to je nekaj, kar ti nekdo pol recapa v 3 sekundah za naslednjo sezono, ki bo čez fucking 5. Čisto razumem, mislim, dobro, sem prebral knjigo, pa vem, naprimer, kako se to konča, pa nekako zdaj mogoče lahko za nazaj rikverc, odklukam določene odločitve. Popolnoma se pa strinjam, da v bistvu te ženski liki, niso tako dobro razviti, kot so pa pač določeni moški liki, ki imajo ravno tako malo štofa v knjigi. Ne? Ampak se ti zdi, da so moški liki v redu razviti? Ne. Mislim, Sir Kristen Cole. Ja, ampak lej, Kristen Sixpack. On ima PTSD and serious issues. Mislim, pri Kristen Cole ne vem natančno, kaj bojo izpeljali z tega, ker on je zdaj Kingmaker, ki je pač razočaran, pa razpižen, ker dobo 2-krat celo v tej seriji. In zdaj pač na podlagi, on želi biti vitez, pa časten in kakorkoli, zdaj pa pač na podlagi te bitke, ki je bila pri Rookskipu, je pa kar naenkrat soočen s tem, kako je majhen, ničeven in kakorkoli. Za filozofer. Ja, recimo. Ampak tudi ne vem, kam to pelje, tega ni v knjigi. Ne? On sicer v knjigi dobi zelo zanimivo smrt, ki je mogoče zanimiva, ne vem, zopet nočem spoilati, ampak lokma. Njemu se v eni epizodi več zgodi, kar je Rhaenyri v celi sezoni. Se pravi, se strinjam. Ja, čim si je to zaslužil? Sem recimo tudi njun konflikt ali karkoli z Alicent je zelo meh. Ja, pač on kar... naenkrat ga ona postavi swipe right, bye. Tako in nadijo in on je fuck off. In gre v bitko in je tam zdaj čist na drugi strani, ni neke ljubezni med njima, ni nobenih ostankov, niti prav hejtate se ne, ker sta oba tako. In kot vsak normalen tip gre hengat z njenim bratom. Ja. Right. Čeprav mu je brata moja ona uturila, ne? Ja. Tako da ne vem. Tudi recimo ta dva of Hull, kaj sta Ellen in Adam, sta meni prilično boring. Ja, zelo. Pa celo večnost, tako on, Ata, ne maram ga, bom se bril po glavi, da noben ne ve, da je on moj Ata. V bistvu, jaz bi prej tukaj Corlysa izpostavil. On celo sezono nič ni naredil, razen zelo brooding gledal malo nad morje, pa ladjo, ki se fucking gradi celo sezono. Vse scene, ki so povezane z njimi, so iste, posnete na uni rivi, skozi je isto. Ja. No vse, bad. Je pa meni Sir Simon Strong všeč v Harrenhallu. Tam so pa oni, propada jim vse okrog njih, ampak oni kar žrejo. Tam skozi, ki jih kaže, oni neki žrejo in tako. Tako brok smo, pa tale psihopat hoče, da delam to, pa to, pa to. Dajmo. Mene pa čist cool, čist razumljivo. Strehe se ne da popraviti, samo enkrat se živi, fuck it. No sem gledal in pol ti je v celi sezoni najbolj všeč lik, ki sam fura nek na pol suffer hedonizem v nekim poplavljeni bajti. In je tako, ampak it's not supposed to be like that. Meni v bistvu... Ja, mislim... Ajde, gremo se mogoče, kdo pa je vam najbolj zanimiv lik v tej sezoni trenutno? Aegon, ja, se strinjam. Meni pa še Jace'a bi noter vrgel. Ja. Si novi s problemi, bravo. Meni ne jedni drugi. Aegon še dokler ima neko vlogo, kar je po drugi epizodi konc, ker sam še leži in... 4., 5. To kar res? Ja. Wow. Dosti več se zgodi prej. Skratka, tam obleži. Tam si najbrž spal. Zdaj bom takoj preveril, ker imamo tudi on je tudi ful dober igral, pač vse te njegove scene, ko on popizdeva, pa kar se vidi, kako hoče kao v primerjavi, v prejšnji sezoni zdaj je on redeemable, ne vem, ampak ne, ko se on trud
pa ful ne zna, pa se trud, pač, a to je tako, kot jaz, ko grem na stran od fursa, pa hočem nekaj prav narediti. Pač, I feel like this, hočem narediti prav, pa ne znam, pa noben mi noče pomagati, pa noben me resno ne jemlje. Pa Otto mu stoji na poti, a veš, njega tudi Viserys ni izbral za number one, ti si my number one, guy, ampak niti ti ne dal izobrazbe za to, da boš kralj, ne? Pa ko še če biti kao good guy, bomo te kravce poplačali, whatever, razumeš, ne, ali ovce, whatever, že žremo iz majček, ne, kao, ne, pa Otto govori, what the fuck, stari, shut the fuck up, some set, pa look pretty, ne, veš, tak da, on je kao novi obraz te vlade, medtem ko je Otto Hightower. Novi obraz te vlade, zelo slovenski. Otto Hightower pa so stare LDS-ovske strukture. Murgle. Kaj tako, ne, sorry. Ovc ne bomo plačali. Ne, ni šans. Ampak mislim, dobro, ta razvoj je bil meni tudi cool, pa všeč mi je pač njegov odnos z skratka tem Lordom Larrysom, ne? Ker potem Larrys tudi vidi, da mu kaj je že, Aemond ne bo dal tega, kar je on hotel, ne postane njegov hand, kar je on nekako planiral in se pa takoj vrne backup plan, imam tam kralja v posli, pač takoj mu dam vse napotnice na nujno in gremo pač. Ne, pa tudi dobro mu popiha na dušo, veš kaj, midva smo oba dva iznakažena. Tako kripla sva. Nisem htel reči kripla, ampak... Pa to ne reče. Nisem jaz, to je on rekel. Okay. Takoj pač vidi se in končno ima neko vlogo, ker on je tudi tako od prve sezone zelo zgubil motiv, intenco, mal je bil Littlefinger v prvi sezoni, zdaj pa sem še, ne vem, Littlefinger od Littlefingerja, ne vem. Ne vem. Mezinček. Littlefoot fetiš. Ne, meni pa so dejansko bili najbolj zanimivi tale Alice Rivers, pa ona dva, Ulf, pa Ulf je annoying, pizda. Ulf je annoying as fuck. Ja. Ampak glej, pokaže en drug vidik noter. Mislim, jaz bi ful imel večji poudarek na pač malih ljudeh. Ordinary people. There are no little people. Sam tudi nista zares ordinary, takoj, ko jo pokažejo prvici, tako, that's some lead character, we survive. Vse oni cel razlaga vsem, da je v sorodu z... Ja, tudi unte drug, no, kaj pa res tako, ok, iz Witcherja smo te potegnali lepsi, pač. Jaz sem tako, ta ne bo navaden človek. Ne, bolj se mi zdi škoda, ker so tako zapravili v nekem off-screen smrtih njegove hčerke, ne, od Hugh'a, ne, ker se mi zdi, ok, zdaj imaš pač eno travmo, ok. In zaradi te travme boš ti... Se to traja samo eno epizodo, v redu. Ampak v onem potem kurišču, ne, na Dragonstoneu, ne, se on mogoče zaradi tega potem odloči, da reši eno, ampak ravno to dejanje ga pokaže zmajev kot, mogoče si pa ti vreden, da boš moj jahač, da ga okobališ, kakorkoli. Sej. Zdaj ne vem, mislim, bral sem kao, da folk vmes na Redditu pa na YouTubih, da pač kao, kva non-stop gleda, ima ta neka dva kekca, pa se ti razumeš, kako TV dela, kao, če ti nekaj kažejo, je pomembno, pizda. Nemo zapravljali milijončke tlele. Ne, prvi slišim, res. Ampak sicer ta dva lika v knjigi imata zelo pomembno vlogo, upam, da se to še res jasno izkaže kasneje, ampak meni sta bila čisto okej. Ampak, a smem še en lik le noter v Rage Mix? No, daj mi to, daj. Kaj pa Aemond? De eno oki je Igor. Ma Aemond je meni, mislim... A eno oki je okej, kripl pa ne. Eno oki je... Pirat Aemond. Pirat Aemond, okej. Wow. Zakaj nekaj njega Johnny Depp? Ne, sam ne. Meni se je zdelo problem, da ful nekonsistenten. Tam ga kaže kot ful shiranega in šibkega in ga brat naokrog pač žali in on trpi vse to, pa takoj, ko dobi moč. Mislim, malo je tak, no. Ti si bil vulnerable brothel mode. Ni mogel se tam braniti, ker je bil brez vsega. Najbolj ranljiv, kak si lahko. Razen, če si Nemec. Kaj? Kaj oni imajo radi nud plaže? Mislim, ti si tam sen. Oni se slepajo s kurci, pač ne razumem pač, kaj misliš s tem. Oni se ne počutijo ranljive, to sem hotel reči. Se tudi Islandci, mislim, Skandinavci v svojih savnah. Ok, lahko nehamo. Hočeš reči, da ti ne hodiš na nud plaže? Ne. Jaz sem tako kot Aemond, jaz se počutim preveč ranljive. On samo oddaleč gledam. Zdajno gledam. Opa. Okay. Joke.
Meni, zakaj sem ga omenil, meni se zdi v bistvu en najbolj zaokroženih likov. No? Ne, da mi je bil beden dolgočasen, kakorkoli, dejansko iz nastavki v prvi sezoni, kar so bili zaradi bullyinga, potem, ko so mu oko vzeli, pa da ni imel zmaja, pa da prevzame zmaja, da je imel tak sesi, da je to naredil. Ja, to je bilo vse v prvi sezoni. Ja, in on potem ima zdaj nadaljujemo. permanent damage. Ja, ampak permanent damage je zaradi cliffhangera v prvi sezoni. Jaz mislim, da serija pokaže, da on tega ni želel. Ja. In da je to nekaj, kar ga tare. Ne? Pol pa zaradi ega, narcisoidnosti in vseh ostalih psiholoških navlak, pride do tega, razcveti v njemu. Razcveti v zelo lepega zlika. Diktatorja. Ja, oziroma regenta ali kakorkoli. Ja, ampak je diktator, ker hardcore. No, še vedno. Ja, pač polk on skonta, da v bistvu so njega hotel fentati, neko kovančke po tleh pobira, pa pol tudi povej te svoji zaupnici, ne, da v bistvu je mal počaščen, da je v bistvu da so v bistvu hotel njega asesinirati in to. Pol je on tako, v bistvu, fuck it, jaz sem car v bistvu, sposoben sem, sniki, ful imam najboljši sword skill, folk se me boji in to je zdaj njegov konsistenten. Ampak se ima vseeno ima mal sivine, takoj pa recimo s name Redcatcher je dol so jih recimo pobili, ker tudi meni se to zdelo. Ja, sem to je bolj ta smart del, ne compassion del. Ne, seveda ne, absolutno ne compassion. Vsej sam damaged, ampak smart. Ne. On je v bistvu lep kontrast do Egona. Ne? Kao Egon bi rad ful naredil, ampak nima skillsov za to. Zato mu mati celo pove, samo shut the fuck up, pa posledice njegovih dejanj niso ne so še v resnici slabše. V bistvu je zaenkrat. Hujše je, če imaš tipa, ki bi rad ful naredil. Tako. Boljše nič delati, pa sem plačal. Ja, se to mu reče, kao pusti folko, ki zna neki, da naj naredijo svoje, ne, bo novo obraz slovenske, vlade, bomo tako rekli. Medteko Emond je pa ravno tisto, kar nočeš, ne? On, ko mu potem na živc stopiš, ne, pa gre eno obalno mesto malo skurt. Ne vemo, kva je bilo tisto. Bolj ali manj holc. Ampak Emond, veš, on je navajen, da neke ljubezni in sočutja in topline ne bo dobil, medtem ko Aegon, za katerega lahko plača in ga dobi, medtem ko Aegon, on ful hrepeni potem, da bi ga ta mrtka njegova vsaj enkrat mal potolažila, not gonna happen. Bejba pride, on joka, on je tako, bye, not my. Ja. Ampak lep, tu se mi zdi za eno zanimivo vprašanje, kaj si Aemond sploh želi? Kaj je njegov want? On bi rad, da ga imajo ljudje radi in da ga spoštujajo. In dogaja se mu vse obratno in to ga frustrira in zdaj je še brez noge in brez face in je bed. Ne. Aemond. Ja, Aemond. Ja. On pa sam power tripa. Ja. Zato, ker se mi zdi, da prav tanko reče, da je počaščen, da si demon ga smatra kot nasprotnika. Ja, to je hitno. Pač ima sestro, ki je napol avtist, on je sociopat, on je pa sam nesposoben. Ja. Ampak Alicent res ni najboljša mama, mislim, da smo se zdaj gotovi. Ne, res. A ne bi bilo bolj, samo še to, a ne bi bil boljši twist, če bi oni naredili, da je ona v resnici dobra mama in bi lahko s tem ful več igral, ker to, da je zdaj ona sam shitty mother, shitty children. Shitty alkoholik. Ja, shitty things happening. Meni je, kar se njene shitty mothering tiče, tak, ko vpraša svojega brata, je kaj je moj sin, pa tak, what? Še enega sina imaš? Deron. Kaj ga bek poslala, ampak tak, ja. Ki bo amazing, ker ni nje zraven. Tako, on bo pa tako princ na belem konju. A ni fora, da ima on ta lost sin, ki ni broken, on jaha tega zmaja na koncu, ko je ta epic se pojavi, montaža. On pač enega od teh zmajev. To je še en zmaj, ki ga oni imajo, ki ga do zdaj nismo videli. Jaz nisem koncerizmo, kaj pa z Ottom Hightowerom? On je ujet. Ja, to so... A je bil to kao twist? On v resnici ni na varnem bil ves ta čas? Ja. Ne vem, kako bo je to speljalo. V knjigi je v bistvu Otto nikoli ne zapusti Red Keepa, oziroma King's Landinga. Tako da mora v določenem trenutku priti nazaj. Kdo ga je ugrabil, kje je bil, nimam pojma, vem samo, kje mora biti. To mi je bil najboljši del zadnjega dela. Pol sekunde. Ko pač... Te pol sekunde. Ko Aemond ugotovi, da brez njega ne more in ga hoče nazaj. Jaz mislim, da to ne bo se pripetilo. Fuck off.
Mislim, jaz rabim enega Ota Hightowerja. Ti rabaš, res, ja, se vem, jaz bi ga tudi rabal. Ja. Mislim, ta mali svet res je katastrofa brez njega. Ne, jaz tako vam polagam na dušo, kao, forget da mali svet, pozabi na te NPC-je. Ne? Vse, kar se gre, je se vedno bolj oža na Alicent. Niti ne, ona še najmanj. V bistvu, ta konflikt, zdaj bo se samo šlo na kao, rečemo tako, Dune, naprimer. Ja. Folk ima parkirane atomike na planetu, na svojem domovanju, pa samo kako bomo to spustili v pravem času, na pravem mestu, zato da pokorimo whatever. Kao, ne. To se bo zdaj zgodilo v 3. in 4. All the money on the CGI dragons. Točno to. Evo, to bojo Game of Thrones budgetci, pa vsi wankeri prišli na vrsto. Ja, čeprav res meni je to še najmanj zanimivo. Vem, tudi meni. Ampak dvomim, da je v bistvu ta pisateljski ali scenarističen korpus sposoben kaj več speljati. Zdaj, če bojo gradili te loke malo bolj zanimivo ali inteligentno, kot so jih vse približno zastavili pri Emodu, Egonu in tako naprej. Pri ženskih likih dvomim, da bojo daleč prišli, ker niti ni tam opornih točk, pa tudi jih pač ni, sorry. Martin ni napisal, tako da se oni tudi dvomim, da se bojo upali, drugače bojo pa imeli book fane. Pa ni tako. Zdaj, če prav razumem, v naslednjih 2 sezonah čas ne bo nikoli več preskočil za večji kos. Pomeni, da recimo una 2 baby zmajčka, ki sta zdaj ne vem kje tam na poti, bo sta ostala baby zmajčka, jo lahko odpišemo kot neko uporabno orožje. Vsekakor jih lahko odpišemo. Ostale babyje človeške, ki so razposlani okrog bili, so tudi še baby in bodo ostali baby ali... Samo to bom povedal, da vsi tle, ki jih imamo napisane, umrejo na koncu te serije. Ja, no shit. To je zagotovo, razne enega mogo. It's the process. No, ok, še to. Ja. Recimo, meni je bilo to full weird, cel ta trip od Damona, ko on tisto final vizijo vidi, ne? Ja. In vidi pač basically Game of Thrones, ok? Ja. In potem jaz zdaj sem dojel, da sem le košček nečesa večjega, therefore bom zdaj imel change of heart in bom v resnici... Ponižanje. Ok, ampak ne, on kot nekdo, ki je zelo ateistično nastopal v celotni 2 sezoni. Tako pač... Kaj to pomeni? Ja, pač vedno, ko so ljudje bili all the gods, pa ne vem kaj, on je bil vedno sem tako, fuck the shit, in je delal svoje stvari, nemoralen, bla bla, hočem reči, ampak jaz ne razumem, zakaj bi to spremenilo do te mere njegovo mnenje. Razumem, da mogoče, da pač je tako, ok, ajde, podprl bom to kraljico ženo, ampak v smislu, seveda smo vsi koščki nečesa večjega, čas je nedokončan kontinuum, vsi bomo umrli, ampak zakaj je zdaj zakaj je to zdaj tak revelation? Dobro, nekaj je pa to videti, pa dejansko videti zgodbo, kateri del si on je samo affected by the visuals prerok 2. Pač izkušnja je, ki je njegov ego ponižala. Ja, sam lahko bi bil sam tako, fuck that shit, jaz bom cool, ne pa sem zgolj košček. Ja, vsi smo sam koščki, tudi tvoja žena je košček. Ja, ampak zato se mi zdi, da v bistvu, kao, veš, če bi ti demona odstravil, tako ti Igor rekel, za 3 epizode, pa potem fuknil noter 2-3 vizije, pa ta zadnjo dal to, kot je dejansko bila v 8, ne bi imelo tega impacta. Pa njegova sprememba, lok, ne bi bil tak impactful. Ne? Ker on pa vseeno se mi zdi, da v bistvu kao tam pride v Harrenhal. To je največji dvorec, sicer požgan v zahodnjem, ki ima sedež zgodovine, pa celo weird stuff se noter dogaja kakorkoli. In pač, da njegov ego prikroji temu, mislim, z temi vizijami se mu prikroji, počasi se ga poniža, pa on na koncu sprejme ali pa skuži, ne morem jaz, pa moj ego nesti celotne usode, zgodovine, moje hiše, mojega očeta in bla bla, levo, desno, moram dejansko stopiti na stran moje žene, ki ne vem, bla bla. Ampak njega bi lahko ponižal tudi sam ta občutek krivde po izgubljenem bratu, katerega je imel rad,
po svojih zažgani ženi, otrocih, in tako ta krivda in ta, ne vem, ta njegova maskulinost, ki se zdaj skrambla od ega stran in da v bistvu on se spomni nekega trpljenja, da bi ga to ponižal do te mere, da bi se premislil. On je mogel fucking Daenerys videti v hrbet, da je bil tako, I'm just a pawn. On je najbrž videl zdaj pač to, kar je Viserys povedal zgolj Rhaenyri, pa kar je Alicent preslišala, ne? On je pa tle nekako izkusil, ampak ne pozabi, da v bistvu Daemon je bistveno bolj razdvojen. Ne? On je, žaloval za svojo ženo, ki je se potem šla pred Vegara Fokant, po drugi strani je pa ženo v Vejlu kao s kamnom pobol, razumeš? Tako da to ni čisto tako enoznačno, da bi njegova maskulinost, toksičnost tam rasla ali pa tam se krhala. Kao. Mislim, da je mogel iti skozi neko izkušnjo, ne? Ki pa je mogoče bila tle bistveno bolj surova za njega, kot pa kao mogoče... Vse mene mogoče moti to, da je mogla biti supernatural. Pač, veš, lahko bi te vizije ga dotovkle na podlagi resničnih dogodkov. Ali pa, ajde, tudi tega z mamo in to pač on je nekdo, ni poznal mame, pa ne, bogi pač bla, neki s tem, ne. Ne, da je mogel, a veš, videti hodce, pa te neke... Tekam. Dobro, ampak to je tudi pač ta dediščina povezave z Game of Thrones, ki mora biti tudi za fane, tudi za vse skupaj, tudi, da veš, ne vem. Ja, skozi mi nočijo govoriti, koliko to ni Game of Thrones, pa mi pa Game of Thrones tam noter vržejo. Ne. Ja, pa ne, veš, ampak ne pozabi, v bistvu, serija ti skuša, v bistvu House of Dragon bolj kot pa sam Game of Thrones pokaza, da ta svet bistveno bolj bogat z magijo, pa z nekimi weird zadevami. Imaš, torej Helena je nek dreamer, z Majem imaš v bistvu bistveno bolj kompleksno zastavljene, ne. Nič ni razjasnjeno, pa tudi mislim, da ne bo bistveno bolj razjasnjeno, vse koliko knjiga da vedeti, ne, da je trenutna. Tako da pač se lahko tukaj igrajo vse pisci, scenaristi, za temo, da kao, mogoče pa je bila to neka full huda ayahuasca scena, da je pač prebilo to. No, vse zato, ker v prvi sezoni edini nek magic, ki se dogaja, so pač zmaji, ki jih po eni strani do neke mere lahko razumeš sam kot eno od živalskih vrst, ki se jo da jahati kot konja. Ok, zdaj imamo pa v drugi sezoni končno magic in osebo, ki dela magic, ki je samo plot device, da ima Daemon hardcore ayahuasca trip, ki mu spremeni pogled na svet. Mogoče je to dovolj za njega, mogoče nam ni, se strinjam. No, mislim, ampak hkrati zelo jasno namigne, da je tale Alice v bistvu na nek način človek, ki vleče full niti iz ozadja. Ker tudi tam, kjer ona zgine zato, ker gre kao zdraviti onega starega, ki potem umre. Ne? In imaš celcajto idejo, da ona, pa tudi ona razlaga, se boš videl, kako bo, se bo se vse izšlo. Kot da pač vsi tu naokrog so na njenem planu, ali pa pač ona ima neke vizije in ve, kako se bo pač razpletle. Ampak vseeno se... pač to lahko bereš, kak sam želiš. Meni se zdi bolj zanimivo brati, da je ona tu zadaj puppet master v bistvu. Ampak ima ona kakšno svojo agendo tukaj? Ali je sam, ko ne vemo, kako bi naredili kaj s kakšnimi liki, ali da si spremenijo mnenje, ali da nekdo umre skrivnostno, ali da bomo notuturili neko witch babo, ki pač dela neki, ne vemo zakaj, ampak ona je magic, tako da nima veze. Jaz mislim, da to je najbolj Game of Thrones stvar ever. Isto kot ona rdeča čarovnica. Ja, se to sem hotela reči. Isto je kot... Ja, točno to je. Ampak to je tako malo annoying. Ja, in je bilo isto v Game of Thrones. Ja. Očitno, they didn't get the memo. Ampak gled, no, tip je dobil za stojno naročnino na Max, to pa tudi ni tako. Ja, mislim, celo recap je videl cele serije, the best, pa to v par sekundah. Ja. Dobro, pa se veš, kako je pa s temi vizijami, da nisem to, kar smo mi videli. Ne? On je to občutil, on je to, veš, ga je spremenilo telesno, duševno. A veš, pa tudi ne bi dobesedno tega jemal, ne? Martin pravi, da čisto vse vizije, ki jih je on napisal, pa najbrž serija povzema, so metaforične oblike. Ne? Tako da... Ja. Še imamo kaj? Ne, jaz mislim, da smo bolj ali manj obdelali celo sezono, razen če še kdo res kaj hoče povedati. Hočeš reči, da si šel čez vse te moje beležkice? Ne, nisem. To so tvoje beležke. Koliko sem se potrudila, no? Ja, ampak to so tvoje beležke, kaj ne zdaj s tem? Ja, pa ne, sam tako sem, če že vsi imamo ta papir. Ne, sej mislim, sej. Ja.
Hvala, Maša, ki dovoliš, da gremo Ne, naprej. jaz sem še to. Okay, še to povej. Sploh ni pomembno, nima veze. Okay. Prej, ko je Igor povedal obnovo in to sem tudi zato hotela komentirati in je povedal, da te brutalne smrti, po parih brutalnih smrti, ki se zgodijo vmes. Ni bilo nič brutalno. Ne. Zakaj? Vsi so znoreli, kako brutalno ta dojenčko so glavo odrezali, nič ne pokažejo. Brutalna smrt, kako že samo omahne v... V bistvu je epska smrt, pada v znak počal. Ok, ampak ta brutalizem, oprosti, zdaj bom spet primerjala z Game of Thrones, ampak govorim čisto o goru, razumeš? To mogoče to, kar si tudi ti prej omenil, da bi te brutalne smrti, veš, kako bi bilo mogoče oprosti, bolj carsko, če bi res pokazali, kako v dojenčko glavo odsekajo. Veš, kako jaz sem gledal Serbian film in Movie ali kakorkoli in ne bi tega. Ok, sej ne all the time, v Serbian film je tist sam whole hour straight. Newborn porn je noter. Ja, ampak tam je all the time. Ti bi pa lahko imel 3 najbolj ogabne scene v celi sezoni, pa bi bilo... Koliko je tam implied, je čist dovolj, no, ne vem. Ja, meni se tudi zdi, nisem nič pogrešal. Ja, no, nočem zdaj nujno, da to mora biti, sam ne pol reči, da je brutalno. Mislim, je brutalno, mislim, se ne rabiš čist prikazati gor, že to, kako ona dva zgleda, kako cela scena tam, ko se klatita na okrog izpade in kaka stavna dva lika in potem to, kar pokaže, kolikor pokaže, da naredite, mislim, čist dovolj traumatično. Meni se ful ni zdel. Mogoče sem pa jaz... Ne, meni je bilo traumatično, ne bom rekel, da zaradi tega, ker pač na ime je dojenček, whatever, jaz sem bila tako, katastrofa. Vi nimate sintala tukaj, najslabšo varovanje tega gradu. Pač, jaz sem to razmišljala cel čas. To pa, jaz sem se pa spomnil na film Machete, ne? In je čist ista scena. Machete v filmu je pač on pride na koncu do bad guya in je pač Meksikanc in ga noč spustijo, ker mislijo, da pride, mislim, ima neki gardening tools in mislijo, da pride on zrihtat kositi travo, ne? In pol si še imajo debato o tem, ker Robert Rodriguez pa subtilnost nista frenda, o tem, kak v bistvu bi lahko nekdo šel tu mimo nas glih kar. In ugotovijo, da je. In tu je isto. Pač basically so ti ljudje, na katere pač plemstvo gleda, kot da so binit, so toliko, lahko grejo kamor hočejo. Zato, ker so prišli podgane pobijati EU. In to se mi je zdelo zelo on point. No? Pa bi lahko pa še kakšen assassination upravili. Noben prej ni pomislil na to. In assassination, ki so hintani, je, da pač tale tip z food fetišem je ubil svojega fotra pa brata, če se ne motim, tako da sta zgorela v vlažnem gradu. Je na nek način to izvedeno, ne povejo kak, ampak ni pa še nobenemu kliknilo, da bi lahko te ljudi, ki so to toliko obral uporabo za asesine. In zdaj pa so pač upgradali. Upamo, da ne dobimo še enega prednadlovanja, ker bo tam ljudje še bolj dam. Jaz bi sam povedala, da ne endorsam obglavljan dojenčkov, zdaj se je izpadlo, kada sem hotela, da vidim, kako ga obglavljam. Jaz pa full endorsam še več teh prizorov, kot so jih imeli vse v tem vizualnem aspektu, kot zmaj, kurjenje teh semen, ali pa bitk, naprimer, kar je vse zelo gori in bladi in traumatično in PTSD in kakorkoli, ampak izjemno, izjemno dobro posneto. Nič nismo imeli, kako ta serija zgleda, da v bistvu... Vizualije, vizualije. Nisem htel tega reči, ampak ok, če že prebijaš. Vizualije, ja. Tapestry. The Tapestry, ja. Apropo, kako se vam pa zdi nov intro? Tapestry is nice. Na kaj te spominja ta umetnostna zgodovinarka, če prosim poveste, ta Tapestry? Na moja babica. Ok, tega nisem pričakoval zdaj, ampak... Mislim, manj osebno, bolj... Ja, tudi ta z Pavlico štikanje lepo gor. Ne, smisel zgodovinsko, veš, kot on William osvajalec piči v Anglijo in je potem ta Tapestry v kak že Bayou, nekako tako. V bistvu me spomne na letošnji Beneški bienale. To pa še nisem videl, tako da poročam kasneje. Ampak mislim, da pač po moje, v prvi sezoni sem imel neko takočo kri, ki gre med ulicam, pa kamenčki, pa tako naprej. Letos je pa pač v tej sezoni, pač je pa ta neka tkanina, Tapestry, kako se temu reče, torej tapiserija. Sam ni zares tapiserija, v bistvu je vezenje na
Ja, kar mene takoj spomni na pač ravno to široko pletenino iz 11. stoletja, ki bi naj dokumentirala pohod Viljama osvajalca v Anglijo. Ne? Imaš vse te bitke, kao zelo ploščati stil, pa tako naprej. Smisla so še na to. Ok, ne. Babica je tudi leži tudi gor. Če mi prej povedal, bi se malo pripravila na to. Zdaj spadam full lame. To je obod, bič. Pazi se. Ok, pasta se vidva zdaj oba, ker smo že res nategnili tale timeline. Kaj pa Star Trek? Rekel si, da boš organsko zdaj organsko vključil. Zelo organsko zdaj, Igor. Pa brcno bi ga pod mizo, pa neki listek bi mu poslal. Lahko bi mežik, vse smo audio medija. Torej, borba med dvema dvojčkoma me spomni na Star Trek Episode 6 film. Torej šesti film, kjer se on shapeshifter v Krka preobrazi, pa se fajtata, pol pa ne veš, kdo je kdo, pol pa fenta ravno ta pravega. Evo, that's it. That's your Star Trek kotiček. Obvestila konc. Super, hvala, Mito. Namreč po novem bo Mito organsko vpleto, sam se bo domislil vmes in bo povedal, kje je podobno z Zvezdnimi stezami oziroma Star Trekom. Kaj ti uvajamo novo rubriko, ki se imenuje Vprašanje poslušalcev ali pejtek v bodu. Hvala Pižamcu še enkrat za naslov rubrike. Kjer lahko zaenkrat bomo vam pustili, da nam to na Discordu, skratka, postavite vprašanje, pozneje bomo to seveda razširili. Skratka, 3 teme so lahko in prva tema je tema epizode, se pravi, lahko bi postavili vprašanje o House of Dragon, nihče na Discordu tega ni do 10. ure izkoristil, tako da tokrat nimamo vprašanja. Lahko je nekaj nasploh žanrskega, če ste gledali kaj v kinu, če vas kaj zanima, karkoli, skratka, in tretja je karkoli, nekaj o nas, karkoli pač lahko vprašate, samo da ne bo čist brez veze, čist žaljivo ali pa preveč intimno. Bomo se pač itak sami odločili, kaj bomo vzeli in kaj bomo odgovorili. Mito? Eno vprašanje je bilo, ampak ni bilo postavljeno na ta poziv, ampak mislim, da teden, dva prej, kjer je, ne spomnim se, kjer je uporabnik na Discordu spraševal, če bi lahko razdelali neko zgodovino rečnjave po knjigi. Zdaj, knjigo, ko sem prebral, v bistvu ni kaj preveč tlele za debatirati, ker to je cela zmešnjava priimkov, rodbin, bitk in nobena ni podrobno opisana, na nekih hudih povodov nimaš. Bolj ali manj se tamle v tisti rečnjavi 3 reke so, Harrenhal je v bistvu kao neka glavna postojanka, s katere vladajo različni vazali in na koncu se skristalizira to pač, kar se je če se ne motim, v Game of Thronesu, kjer Lannisteri nekako bivajo tam po eni hudi bitki, ampak to nikoli ni stalno. V rečnjavi se vedno menjajo priimki. V tej sezoni si imel Blackwoode pa Brackene, ki imajo nek dolgoletni bif. V knjigi imaš pa 1000 priimek, ki pač isto trajajo kot pač tile. Tako da, če je to odgovor, upam, da zadovolji, ampak drugače si pa pejte prebrati tole, ker it's a bit boring. To so Bobri. Bobri? Knjiga, mislim, roman Bobri. Ja. Ne, živali. Po močvirju. Nisem bral. Ja. Skratka, upamo, da ste zadovoljeni. In rubrika, kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo, pa seveda ostaja. In tako kot vedno ima seveda Maša priložnost, da prva pove, kaj vse je pogledala. Drugače to ima privilegij gost, ne bo zdaj vedno celo 7. sezono Maša. Ne, vedno Maša. Vsake, če bomo poklicali, Maša, kaj imaš za tako. Maša, kaj si gledala? Ok, zdaj ti si kle napisal čez poletje. Ja, tokrat imamo malo, recimo širše, čeprav tudi jaz nisem. Ja, in pa sem videla, da je tako Igor napisal 3 stvari, pa sem bila tako fuck. Ti lahko več, ti si gostja in zato je... Ne, sem prihranila vam ta safar. Ok, sem zgostila ful. Ok, čez poletje sem bila na Grossmanovem festivalu, sem tam pogledala 3 stvari. Bila sem na kinu Pod zvezdami, pri kateremu bi izpostavila film Kneecap, ta iz Severne Irske rap skupina po resničnih dogodkih. Toplo priporočam. Bila sem tudi na temu festivalu kratkega filma, kjer sem si uspela pogledati par mednarodnih in domačih stvari. Je bilo tudi kar fajn, verjetno, mogoče Aljoša lahko več o tem povem, pa kakšne te zmagovalce, da se prečekira. Ok, potem gledam franšizo Hitri in drzni skupaj z dobrimi prijatelji. Sicer na vsake tok časa se nam uspe dobiti in pogledati naslednji del. Naš cilj je
Zdaj moramo 7. pogledati. Najboljše, zdaj so najboljši. Ne, 5 je najboljši, pa je downhill. Ampak ne, ni tako hudo. Downhill, misliš. Ja. Veš, čas Triple X. Ja. V glavnem, plan je pogledati vse, da bomo pol za 11, ko lahko šli skupaj v kino. To še imate full cajta? Ja, ampak nam gre full počas. Okay. Ampak 11 bo 2,26 po mojem, če ja. bo. Mislim, morajo začeti snemati, pol pa bo. Tako, ja. No, pa mogoče res imamo dosti časa. Potem pogledala sem ta novega Vrana. Pogledala sem film Jebi ga, slovenski, iz leta 2000. Čist po spletu okoliščen, kar fajn, zabavno, cool. Pač ta žmavc scena, če ste hodili v Filofaks, mogoče morate to pogledati. Pogledala sem za zamudnike Fant in Čaplja. Ampak vidim, da neko novo verzijo iz 2030. Ja. Zelo fajn, zelo lepo. Potem pa od serij se prebijam čez Better Call Saul. Prebijaš? Mislim, prebijam. Slabo? Ne, sam 1 uro traja in pol ne moreš tako, imam še pol ure pred spanjem, grem na hitro pogledati, ampak moraš celo uro si vzeti in to. Tako da na tak način se prebijam. You better take that time. Ja. Potem ponovno gledam The Office in sem zdaj ravno na tistem delčku, spoiler, kjer Michael odide. Tako da zdaj in the middle of that ponovno gledam Silicon Valley. To je na HBO-ju bilo nekoč. Zelo meni je full fajn, umiram od smeha. Mislim, Kumail je tam naredil kariero, res je carski. Pa ostali tudi, no? Pač za vse tako mogoče, ne vem, iz perspektive nekega business buildinga, istočasno kot z te geekovske, programerske, developerske scene in še s kakšnimi pop stvarmi, kar kul. Drugače, hotel sem se oprosti za medklic, ampak zdaj pride avstralski The Office. Ja, sem videl trailer, ja. Mislim, da so vajni vzdihi zelo povedni, ampak jaz se pa veselim Crocodile Dundee Office. Ne, sej ja, ampak kdaj bom to? Okay. Nima veze. Torej, gledam sproti Rings of Power. In povej. Še bolj navdušen kot na House of Dragon? Ne, v bistvu, no zdaj ne vem kako, a smo zdaj double crossing kle, ampak bad. Čakam, da pride nova in zadnja sezona Arcana. Bo zdaj enkrat jeseni prišlo. Ful priporočam, to je risana serija, po sicer kao od Lola ta League of Legends igra, ampak v resnici nima veze z igro, ampak je ful huda animacija in huda zgodba, ta steampunk vibe. Poslušam podcast Obot in po ta novem vsake tok časa Rožnato dolino. Zdaj, ko sem hotla mal se pripraviti na to epizodo, sem poslušala tudi Glave, kar je kar mal naporno včasih, ampak gre. Če si gledal stvar, o kateri govorita, gre. Ja, saj to. Ina ne bomo povedali. Tako da spremljam tudi ta, zdaj ne, ko sem rekla, da gledam franšizo Hitri in drzni, spremljam tudi za nazaj njuno tisto. Ja, je the best. Ja, je the best, ampak to poslovenjenje in men me čist jebe in pol sploh ne vem, o kom se govori, tako da moram res tako takoj. Ja, to moraš back to back pogledati. Takoj moram fresh moram pogledati, ker drugače za nazaj mi nič ni jasen. Berem, edina stvar, ki jo berem in mi je bilo bruka reči, da nič ne berem, pa ne vem zdaj, če to sploh paše zraven, je v bistvu fotoknjiga od Liborja Fojtika, to je nek češki fotograf, o teh čeških tramps, kako je slovensko to? Lajdrah? Ne. Potepuh. Ok, sorry. O potepuhih. Se opravičujem. Tudi o čeških lajdrah bi brala, če bi bilo, mislim, verjetno je. Ampak je pa v bistvu fotoknjiga, nabor fotografij od teh potepuhov, ali kako bi rekla, v glavnem cela neka organizirana skupina Čehov je, ki že od konca prve svetovne vojne fura to, da so ful navdušeni nad to ameriško kulturo teh pohodnikov, tam, da so to Čehi in oni furajo to in so ful, imam sabo knjigo, lahko vam jo pol pokažem, in so fotke, kako oni živijo ta napol nomadski, napol full high-tech taborniki
vibe sceno. Hkrati ful navdušeni nad Ameriko, ampak so Čehi in pač po čeških gorah hodijo, ne vem, weird. Amerika je mal češka. Tako da to in igram basically nič, ampak samo mal sem zdaj probala ta Infinite Craft, kar je pa, mislim, se to v bistvu sploh ni špil, to je v bistvu ampak? Je pa v bistvu igra, mislim, ni igra, imaš spletno stran, ki jo odpreš in lahko združuješ različne elemente, ki ti dajo pol nov element in je to igra, ki je narejena s pomočjo umetne inteligence zdaj in je tako, recimo predstavljaj si, imaš v nekem okvirčku, imaš, ne vem, sonce pa voda in pol ti to združiš in pride para in pol združiš paro in sonce in dobiš vulkan in pol tako združuješ in dobivaš vedno več elementov s tem, da lahko prideš do Harry Potterja, do Jugota, do Unicorn Farta, do takih stvari, če združiš pravilne elemente skupaj. Okay. In je v bistvu sam tako mal za čas zabijati. No, v bistvu Torej, Fruit Ninja ni več zanimiv. Tako da to je zdaj ta moj nabor. Super, hvala Maša. Zelo. Koliko imam je všeč, ko imam vljudne goste? Igor, jaz ne bom vljuden. Poslušam en izjemen podcast z naslovom Superman vs. The KKK, ki ga je naredil Fandom in ful priporočam. Mislim, jaz sem pač comic book nerd, pa diplomiral sem z Batmana in tu je ful enih informacij o tem, kako so delovali stripi, ko so nastali, torej ko je medij bil mlad in kak je bil tu prehod na radio in tudi je ful veliko informacij o KKK, ki so insane in tudi recimo, da v osnovi je popularen KKK postal zato, ker so furali mrežni marketing. Oni so bili klub ekskluziven, v katerega si se pridružil in potem si plačal članarino in vsak, ki je pridobil nove člane, je dobil del članarine. In potem si piramidna schema. In potem si ti kupil tele halje in križe za kuriti in whatever in bencin za te križe kuriti. In to je vse samo centrala prodajala. Nepovratna sredstva. Ja, no in pač basically so oni prek tega zgradili celo zadevo in pol je pa, kar je pa insane, ampak pač je res, da oni so preden so jih dejansko uspeli prepovedati, so se zagovarjali, da njihova organizacija, s tem, ker so oni tako wholesome in all American, pomagajo zniževanje, so pripomogli k zmanjševanju števila linčanj, kar je bilo res. Zato, ker je bilo vedno več policajev v KKK in niso rabili klanovci sami iti z gorečimi križi linčati temnopoltih, ampak so pač tisti njihovi člani, ki so bili v policiji ali pa v onih prohibition in immigration officers in to, so oni šli pač ubiti ljudi izvensodno in se temu ni rabilo reči linčani. V glavnem ful fascinantno, ful je informacij in potem o tem, kako pač jih je Superman premagal in kako so dejansko v ZDA imeli v konc 40-ih propagandno vojno med klanom, ki je probal reči, mi smo True American Values in Supermanom, ki so ga prek radija in kako so vsi uporabljali mass media in PR konc 40-ih na nivojih, ki so danes nam že danes se nam zdijo advanced. V glavnem, zanimivo. Ja. Tako da to na Netflixu je Rebel Ridge za pogledati. Nice. Jaz sem ful malo gledal, sem pa tole. V redu je film, tako res, cool. Tipu, ki ga policaji Evropajo in potem se jim maščuje. In to je dobro. Mislim, da je predvsem, vse to smo, ko smo imeli zadnji sestanek, že omenili, ampak ajde še za poslušalstvo. Meni se zdi predvsem film, mislim, trailer te malo zavede, ker misliš, da to ni remake First Blood Ramba, ampak je pa bistveno bolj inteligenten pa zadržan film, ker se gre o teh nekih legalističnih forah, torej kao to, da policaj vzame gotovino nekomu, ni važno, ali je temnopot, kakorkoli, to je zapisano v določenih zakonih, in potem kako se jajcajo okrog tega, okrog Bejla, okrog
drug testinga, okrog tisočenih stvari noter, ko je zelo in zelo inteligentno napisano. Tako da v bistvu te zelo preseneti. Tini, ko smo gledali, sem po 1 uri filma rekel, tudi če gre za vse v razpaljotko pa eksplozije, bom čisto ok s tem filmom, ker je tako inteligentno napisano. Tako da res priporočam. Ja. Skratka, na Netflixu je. Potem sem pogledal Borderlands, ki mislim, Borderlands. Kate Blanchett je noter. To je edini razlog, da bi ga človek gledal. Je bil edini razlog, zakaj sem jaz gledal, po tvoji oceni. Ne, res katastrofa filma. Jaz ne razumem, kako lahko neki tok keša zmečeš v neki in je tok slabo. Ja. Mislim, res, pa se ne trudiš, da bi bilo slabo, ampak je samo slabo. Torej, to pada še v en fail predelav iz videoiger? Ja, mislim, glej to, da je to po videoigri je irrelevant, ker se na eni točki odločijo, da se bojo peljali skozi gejzire scanja. To ni v videoigri, to se je nekdo zmislil, da se bojo zdaj peljali skozi gejzire stanja. Ne, zdi se mi pač, ker vem, da bo to slejko prišlo ven, vsake toliko imaš tisto is this the thing that breaks the video game curse, kar je itak že zdavne bilo vrženo, ampak še malo štofa bo za takšno brezvezno debato, ampak mislim, da je glavni problem Eli Roth, ki ne zna režirati filmov, ampak sicer mu bi dali še kako šanse. Ja, dajmo še malo denarja. Mogoče mu pa naslednjič rata, in pogledal sem enega najbolj uspešnih filmov pač tega poletja, It Ends With Us, ki je pač torej, I guess, da romantična drama o ženski, ki jo tip tepe in je pač vredu narejeno, I guess. Mislim, da je bolj inteligentno kot knjiga film narejen, po kateri je narejen in je uspešnica in pač basically že to, da se samo ukvarja zgodba s tem in potem kako to razreši, je malo naivno, ampak ne gre v čiste klišeje, pa mislim, da je ok narejeno. Potem prebral sem The Book of Elsewhere, ki je napisal Keanu Reeves in skupaj s Chinom Mievillom, oziroma boljš povedano napisal je China Mieville, pa Keanu je bil zraven. In je ful dobro in res priporočam, tako da pač tak New Weird je, malo je Highlanderiš, ker pač on je glavni onak pač neumren, ampak pol je fora, da karkoli mu recimo rokobek vtrgal, mu bo nazaj zrasla ali pa whatever, se zaceli, pol pa so določene poškodbe, ker on pač je fuč, recimo na eni točki on sam se obteži in gre pod vodo, dokler ga ne raznese od pritiska, in potem se spremeni v jajce tako ogromno in se rodi iz tistega jajca ven. To je en od weird shit, ki se dogaja, pa ful je tega noter in mi je bilo zelo všeč. Potem pa sem še 3 sitcome odkril, o katerih nihče ne govori, pa vsi pač samo ponovno gledate Office pa Seinfelda. Ja, Maša. Torej, tudi Always Sunny gledam. In vsi so na Disneyju, eden je The English Teacher, je ameriški, zelo politično nekorektna zadeva o enem učitelju, ki nima glih najbolj happy life. Eno je Extraordinary in je postavljeno v svet, kjer ima vsakdo superpower, ampak ti superpoweri so lahko čist random, od tega, da si ful močen, do tega, da lahko letiš, do tega, da z dotikom povzročaš orgazme ljudem, do tega, da obvladaš tehnologijo, da ne vem, še bolj random. In glavna enaknja pa pač nima superpowerja in je bad in ne more dobiti redne službe in pač ima ena prijateljica, njena najboljša prijateljica se lahko pogovarja z mrtvimi, njen fant pa lahko zavrti čas nazaj, kar je ful vredo, ko kaj zajebe, ampak pulmona vedno rata čisto dovolj zavrteti časa nazaj. Tako da to, zdaj pa tretje mi je pa z glave padlo, ker je najbrž nekaj drugi. The Office. Angliški. Ne, VIP gledam prvič. Res, ok. Ja, VIP je nice. VIP je nice. VIP je pa fajn, ja. Se strinjamo. Mito, ti si na vrsti.
Torej, Rebel Origin pogledal, to je edina taka sveža nova stvar. Ostale so pa vse sprotne, torej gledam sproti Only Murders in the Building, Rings of Power, Pinguina zdaj po novem. In to, vse mi je ok, pa super, pa ok. Rings of Power, ki je amazing. Vse mi je super in ok. Prihranite to za Ne, glave poslušam. Nisem rekel super, ok. Tako si super, amazing, ok. Ok, to vzamem nazaj. Najlažje je pa to reči. Ne, ni najlažje. V bistvu dan danes je to najtežje. Res je, se strinjam, Mito je pogumen. Skoraj tako kot Rosa Parks. Ki je edina priznala, da je Rings of Power všeč. Jaz mislim, da je bilo letošnje poletje bolj slabo za serije. Jaz sem sicer pogledal 4. in zadnjo sezono The Umbrella Academy, ki mi je bila tako še najslabša od vseh njihovih, ampak vsaj nek zaključek je in smo upokojili to serijo, naj živi večno. Priporočam jo res. Super epitaf za serijo. Ja, vsaj nek zaključek. Ja, za prvi 2 sezoni mislim, da se splača pogledati. Je huda reč, no. 3. sezono The Bear, ki mi je bila zelo všeč in ne razumem hejterjev, ki jim ni, ali pa ne vem. Ljudje se pritožujejo. Viš, to je to, ker rečeš, da ti je bila čisto ok. Ja. In mi je bila čisto fajn in bom še gledal dalje in ko me čakam in ne vem. Meni se zdi ful vredo, da se največ fajta v wrestlingu. Tisto je bil grozen film. Okay. Potem sem pogledal A Good Girl's Guide to Murder na Netflixu. To je fajn. Ja, čisto ok, ampak bolj po moje za kakšno mlajšo publiko. Ja. Jaz sem gledal, ker mi je pač ta igralka zelo všeč, ker je že bila v Wednesday, ful dobra, najboljša meni v Wednesday, ampak sam case je še kar boring in tudi ni neka blazna detektivka, razen da ljudem vlamlja v hiše in tam išče stvari. Ja, ampak pokaže to, da je pač 4. letnik srednje. Ja, recimo. Pa ni glih zdaj Enola Holmes. Ja, ni Enola Holmes, hvala, da si to rekel. In pogledal sem Echo od Disney+, ker bom Agatha All Along in res upam, da je Agatha All Along boljša. Zdaj 2 dela sta čisto zabavna. Ja. Ker Echo je za nič. To je pa res najslabša, po mojem, Marvelova serija do zdaj. In kar je presenetljivo, ker za njo so res obljubili, da bojo dvignili letvico, da bo to kao miniserija, da bojo se res potrudili, dobre zgodbe pisali, ampak kaj so počeli pri tej seriji, jaz ne vem. Meni je bila dejansko samo WandaVision gledljiva od vseh Marvelovih. Ne vem, če sem katero drugo pogledal. Jaz sem vse ostale pogledal, tako da je bila še v redu. Loki je bila tu čisto ok prva sezona. Ja, čisto ok. Ja. Jaz bom od tega, ker sem čez poletje pogledal, menil samo, da sem Varana pogledal vse in da se ga splača samo prvega pogledati. Namest 2 sem pogledal vse ostale, nehite, ne rabite. Je pa zanimivo, ker tako gledaš, kako je lahko neka stvar campi, pa šundovska, pa kičasta, ampak kdaj deluje, kdaj pa popolnoma ne. In jaz mislim, da samo res v prvem deluje, ker je vsta overacting, vsta nora štorija, nekako postavljena ven prepričljiv estetski svet, ki deluje, vseh ostali pa vse totalno fejla. In tako, 2 je še kar ok, še gledljiva, 3, 4 sta za popizdic slabi, ampak ko primerjaš, kaj je zdaj ta nova, ki je imela, ne vem, milijon, ne bom rekel, ampak precej večji budžet, kot 2, 3 pa 4, pa si tako rečeš, o Jezus Kristus, no? Ker je pač, jaz mislim, da zadnja, zdaj najnovejša, daleč najslabši film. Cel koncept so zgrešili tako. S tem koncem tudi. Ja. Tako da, It's a murder of crows. Ja, in pa z Igorjem sem pogledal Strange Darling, to tudi vem, da je Igor gledal. Jaz nisem bil toliko navdušen kot Igor, ampak mi je bila pa všeč. Zato, ker ne razumeš ljubezni. To je res. Res je, nisem razumel ljubezni in hvala, Igor. Ampak ja, meni je bilo tudi všeč, moram reči, da tako za vse, ki tako strdite, kako ni originalnih filmov v kinu. Ne vem, ta film nas je gledalo 7 v dvorani. Res? Pejte gledati, jaz sem bil v polni dvorani skoraj. Ja, jaz, ker sem šel, nas je bilo zelo malo in tudi kakšen premlad. A ja, to je debata, kako ni originalnih filmov. Ja, ali je bilo računalniških efektov gorko? Ne, pač ta film je res dobra ideja in vse to sem pač meni, mogoče ideja ni bila tako speljana, pač kako je film narejen, ti izda twist in mi je bilo pač zelo tako, nisem bil toliko navdušen, ampak mi je pa se mi zdi ful dober poskus, pa dober film. No, pa treba je omeniti Giovannija Ribizija kot rising star fotografije. On je DOP prvič, učil se je kot igralec
je pač težil DOP-jem, kako se to dela, si kupoval fotoaparate in se naučil snemati in wow, dobro se je naučil. Ja, Mito, vidiš, kako se to počne. Postani igralec. Ja. V najstniških letih. Poslušam znova Mesto zločina, moj najljubši podcast in pa Kritiški posladek, če bom zdaj še omenil. In pa za vse tiste, ki me spremljate na Letterboxdu, začel sem gledati A History of Horror, kjer bo 200 filmov, tako da lahko se mi počasi pridružite. Zdaj zaenkrat jih imam, začnem od nemih filmov pa do leta, do COVID-a, mislim, da je knjiga omenja filme in jaz bom skratka pogledal vse, večino, ki jih omenja. No? Torej, She Dies Tomorrow ni not, ali kaj? Mislim, da še ni not. To pa je brez veze. Ampak tiste bom na novo pogledal in pa zdaj z 1. oktobrom bom začel hashtag Krvotok 2024. To se sliši kot neka menstruacija. Kaj je to? A si to kdaj na glas že rekel to besedo krvotok? Vinotok je, ne? Oktober in to je zdaj krvotok. Okay. Kar teče kri. Ja. Lahko tudi menstruacija, ne vem. Kako želiš, Mito? Film šlo. Jaz sem v menopauzi, ne bom komentiral nič od tega, kar se je zdaj dogajalo. Skratka, če boste me spremljali, lahko gledal bom same letošnje palanske grozljivke čez oktober, plus tega, da bom gledal History of Horror. Tako da to je nek the best of, razen tega, kar sem do zdaj že pogledal letos, ker so pač razne lestvice sem prečekiral in sem si nabral vse najboljše grozljivke letošnjega leta in res upam, da so v redu. Ljudje in ljudine, poslušali ste 199. epizodo podcasta, ki sliši na ime Obod. Podcasta za serije filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, ki ga gosti mreža Apparatus. Z vami smo bili, Maša, kaj se je sploh zgodil? Žekš? Mito, point cele serije, Gegič. Itak. Igor Menacing Motherfucker Harp. Okay. Zakaj on dobi tako zajabano? Ja, zato ker tako prbije. Ja. In Aljoša Krinsir Harlamo. Tole epizodo smo posneli v Kinu Bežigrad, kino v središču mesta, kjer je v središču gledalec. Pridite in kdaj sedite 2 uri z nami v tišini v temi, zabavno bo. Če vam je bila današnja izkušnja všeč, spremljajte, delite in všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije in nam tam dajte kakšno ceno. Priporočite ga v poslušanje vašemu mesarju, ko vas vpraša, ali lahko 2 deki več. In če imate doma zmajeva jajca, s katerimi ne veste, kaj bi počeli, počakajte do velike noči in boste glavni na vasi. Še Jezušček vam bo odpustil vse slabe podcaste, ki jih poslušate. Za več liturgičnih nasvetov poslušajte 7. sezono podcasta Obod. Podcast najdete na Twitterju, Facebooku, Instagramu in Discordu. Zaenkrat je to vse. Zaenkrat. Pridružite se nam v klepetu vsem, kar je novega v žanru na platnih, med platnicami in na ekranih o naših epizodah in vremenu. To je bila že 199. epizoda, prva redna epizoda 7. sezone. Naslednja epizoda bo snemana v živo, datuma žal še vedno ne vemo, ampak ga bomo res, obljubim, tokrat prav res sporočili kmalu, če ga že nismo, medtem ko vi tole poslušate. Sicer pa 7. sezona prinaša kar nekaj novosti, med katerimi smo že napovedali, da se bomo potrudili, da bomo imeli čim več epizod gosta. To je neka naša zaobljuba, ko bomo seveda se lahko časovno in drugače geografsko uskladili. Predvsem pa uvajamo sistem naročnin, kar pomeni, da nič več ne boste gledali zastonj. Hecam se. Poslušali. Hecamo se, ampak skratka poanta je, da nekako zdaj že res 7. leto delamo tole, brok smo zaradi vas, hecam se spet. Ampak nekako smo rekli, da zakaj ne bi fanom ponudili možnost, da nam skratka za to izkušnjo 2-urno, ki mi jo ponavadi nudimo, ponudimo tudi neko možnost, da nas nagradijo ali pa da nas podprete, da podprete, to je tisto, kar sem hotel povedati, brez šale, da nas podprete in zato boste dobili mesečno 1 epizodo več čez leto. Bomo pa te epizode, to že vnaprej opozarjam, da ne bo kakšnega razočaranja, potem poleti dali vsem na voljo, ker smo socialisti in
tako počnemo in ne verjamemo v plačljivost epizod, za razliko od kakšnih drugih Zdrastujte, podcastov. Verjamemo pa v to, da je med vami veliko ljudi, ki si kdaj reče, kako bi podprl te fante, ne da jih srečam nekje v Ljubljani in jim plačam pijačo. No, zdaj nas boste lahko mesečno podprli tako, da nam boste virtualno plačali pijačo. To niti za rundo ne bo. Skratka, pripravili smo 3 tire naročnine, vse to vam bomo predstavili takrat, ko bomo stvar zares pognali, ampak lahko se boste naročili in zato dobili epizodo prej kot poleti. Skratka, enkrat na mesec bomo že zdaj sproti snemali kultne filme, kultne žanrske filme. Začeli bomo menda z Alienom, se pravi za franšizo Alien, tako da če boste seveda nas podprli, boste to lahko poslušali že v oktobru ali novembru, kadarkoli bomo začeli, če ne pa pač škrtice poleti. To je skratka nekaj teh novosti, ki smo jih upeljali, outro in intro sta krajša, ne glede na to, da zdaj full dolg govorim, to ne bom povedal vsakič, ne? In pa seveda, kot smo že rekli, rubrika vprašali ste oziroma pejte vprašati obot. Vprašate kaj karkoli, samo pa se pravim, če se bomo norca delali z vas, bomo vseeno, mislim, da prijaznejši od glav. In pa poslušamo se o 7. sezoni, fanta, imate še vidva, kaj za dodati o 7. sezoni? Naj bo magična. Naj bo magična, Igor, ti se strinjaš? Absolutno. Igor se vedno strinja. Ali pa vsaj ok. Ne, to ni res, jaz se Najmanj ok. Ja, najmanj ok pa bo. Jaz se vedno strinjam, jaz sem ponovadi proti. Prav ima. Po novem ne voščim več, se zahvaljujem. Hvala vam, ker ste nam naklonili svojo pozornost. To je to. Lahko noč. Lahko noč. Varno vožnjo. Bye. Kako je to bilo krajše zdaj? Jaz ne razumem. ne vem. Krajši intro isti, kaj? Ni intro je krajše. Čul sem stvari ven zmetal. Misliš igravce? Ne, to ni več intro, tisti je že epizoda. Ampak ne omenim, kje je kdo igral, ne bomo več, razen organsko. In bio. In brez GSO.